Dobrodošel, Blaž, vodja hotela Julian Alps na robu Triglavskega parka, sicer pa dolgoletni ekspert na področju gostoljubja. Smo veseli, da z nami. Hvala lepa za vabilo. Tudi jaz. Ja, lepo je gor, ker sem bil tako, bi kar ostal tam. Ja, mislim, tako folk je kar navdušen. Ja. Gostje so kar navdušeni, ja. Ja, se vidimo po ocenah. Ja, saj smo prišli končno na 9,4 sej. Ja, ali gledam, čeprav tole zdaj že kar drži. Kar nam je najbolj zbilo ceno, saj sem rekel, da so nam pač polet 3-krat cesto prekopali. No, ne, sej, kar poj, ne, sej. Ja, takrat smo dobili eno 4 pa eno 2, ker so nam pač, ker so gostje niso mogli do hotela in niso mogli parkirati in v glavnem, če puno 2 pa 4 zbijemo, smo po mojem tako kar na 9,6, tako bi rekel. Oziroma na TripAdvisorju smo itak 5, pa na Googlu smo čista 5, mislim, da imamo 39 komentarjev, 5 pika. Na Googlu? Na Googlu, ja. Koliko je tam komentarjev? 39, ker Google je tako, Google je bolj restauracijski profil, imamo pa hotelski, in pol nekaj imamo na restauraciji, smo imeli malo nesreče tudi polet, ker smo imeli pač neke izzive s kuharji, pa tako je, porodni krči. Ja. Mislim, ker ti ocene na Bookingu je pa ne 350. Se pravi, to je kar faktor. 5, 7. Ja. Je več ocen, prihaja na Booking. Ja, seveda, zato ker TripAdvisor je itak čist, bom rekel, zdaj se bomo tudi prek channel managerja vklopili na TripAdvisor. Zdaj ga imamo, sam je to pol, nismo v bistvu čist mi v njegovemu engineu, ko oni v bistvu sam črpajo rejte iz drugih pageov, pa ne vem, ko po teh GDS kanalih sploh to potuje čistočen. Nisem... Imamo pač profil in oni kao, imate hotel, ok, bomo to, ampak zdaj bomo šli pa prav na channel, ker oni imajo tako dosti nekonkurenčno ponudbo na TripAdvisorju, ampak pač rentlijo zdaj njim v channel managerja, ki bi se tja priklopil, tako da zdaj pa to zrihtali, čeprav tudi TripAdvisor ima svoje. To se vprašaš, a rabiš biti tam ali ni potreben, da si tam? Od novembra do aprila moraš biti povsod. Od novembra do aprila moraš biti povsod, od vmes med glavno sezono pa dosti čez sam na Bookingu, pa na pač lastno spletno mesto. Mislim, dobro, sej ena je, da si prisoten tam, da rezervirajo, druga stvar pa, da nabiraš revije. Ja, seveda, moraš. Zdaj, mislim, najbolj relevanten je itak Booking. Pač oni imajo itak monopol in največ ljudi tam, sicer skozi več ljudi zdaj nas tam poišče, pa pridejo pol direkt, tako da je zelo pomemben, kako cenovno politiko pozicioniraš, da te Booking ne zakole, po domač povedano. Da te ne pogrunta, da te ne kaznuje, Ne, da te kaznuje, oni zdaj že pogoltnejo svojo provizijo, da grejo nasprot strankama, Tako da ti v bistvu imaš na Bookingu objavljeno ceno, zdaj se bom mislil 300 €, ka pa gost, ki je, ne vem, Genius 3, pa je imel 5 potovanj v zadnjih 5 mesecih, bo pa dobil ceno, ne vem, 270, ker bo Booking požrl še svojo provizijo, zato da bo ujel tistih, ne vem, 10% svojih, pa gosta dobil, kakor pa da bo gost šel mimo njega na svojo spletno stran, kjer je pa cena mogoče 285, ker Booking je včasih to fejst kaznoval, pol ga je pa takrat še, kaj je bila tale Margete Vestager, ona je veliko teh monopolnih firm razbila, varuhinja konkurence z Evropske unije, so jih dobili po glav, da pač tega ne smejo pogojevati, ker Booking je to pogojeval, da si imel na lastnem spletnem mestu pa na Bookingu isto objavljeno ceno, pa so pa seveda oni s temi loyalty programi pa s temi noter hodili, in itak, da si bil totalno nekonkurenčen, ker oni so pa ponujali, oni te pa silijo, če hočeš mi to promocijo, mora biti, ne vem, saj 20% popusta, pa ste že tako, ok, pa je še Genius 10 do 20, pa že, ok, to je zdaj že nekako naša cela marža, zdaj, ko bom ceno navil, pa tako, pa klele rata cela neka vojna pribitkov in popustov in tako. Pa se cel dan samo s tem ukvarjaš, Zdaj ne več,
zdaj ne več, ker smo nekako v bistvu vzpostavili kar nek, zdaj to že Ja. teče. Okay. Ker smo vzpostavili nek tak sistem, v bistvu, kje naj začnem. Naš PMS, mi nimamo samo vaš sistem, ne? Se pravi, imamo poj še Ja, seveda. PMS, se Ja. pravi, je sicer hrvaška rešitev, ki jo moram zelo pohvaliti, Rentlijo. Oni so v bistvu lih zdaj nekako vstopajo na trg majhnih hotelov, oziroma imajo tudi že nekaj večjih hotelov v Sloveniji tudi, in v bistvu so res super program. Se razvijajo zelo, bom rekel, poslušajo naše želje pa tako. In a ne prek tega programa nekako, bom rekel, pošiljamo mi cene naprej preko channel managerjev, a ne, se to zdaj ni nič več novega, a ne, se to vsi delajo, a ne, bolj je pomemben, da ti veš, s kakšnim faktorjem to ceno naprej pošiljati, zato da boš izničil vse popuste, ki jih potem gostom ponujaš na drugi strani, a ne. Če bi rekla, to je zelo zanimivo, če posluša nekdo, ki vstopa v hotelirstvo. Ja, Koliko je ta določanje cene izjemno pomembno. A ne? ja. In to se določa verjetno na dnevni ravni. Kako to vi zdaj delate v hotelu Julian Alps, pa kaj je bila razlika prej z Sava hoteli, ki si bil tam? Ne vem, če si bil tam kaj vključen v to. Tam nisi bil. Zdaj moramo, Ja. Tlele je ena slikca, pa je cel hotel noter, a ne, Sava hoteli, pa je pač ogromen sistem, a ne, kjer pač imaš človeka za vsako stvar. Pač ti v bistvu imaš zelo ozek pogled na samo stroj, a ne, in imaš za vse pač neke ljudi, ki tudi odločajo o tem, a se nekaj bo naredilo, se ne bo. Medtem ko pač v tem hotelu je načeloma to vse v eni ali dveh osebah. Ja. Se mogoče se bo pol še vrnila na to tehnologijo, pa mogoče to razliko med Sava hotelom pa hotelom Julian Alps. Ja. Recimo, mislim, jaz te vidim kot hotelirja mlajše generacije. Ja. Z zelo bogatimi izkušnjami, širokim pogledom. Ravno zaradi tega, ker si delal v teh dveh različnih okoljih. V velikem sistemu Sava hotelov, pa zdaj v butičnem, prestižnem hotelu Julian Alps. Zdaj, Ja. kako bi ti opisal to svojo pot od prvih korakov do gostoljubja, pa tam, kjer si danes? V bistvu opisal bi jo kot zelo dinamično, tako da jaz sem pač svojo prvo službo začel sicer v strežbi, ampak v Savo sem pa prišel kot študent, kot nočni receptor v kampu, kjer sem spoznal tudi trenutne lastnike tega hotela oziroma moje delodajalce. To je bilo leta 2006. In potem sem kot študent v Savi v bistvu v kampu nekaj sezono delal, mislim, da so bili 4. Pol je pa šla finančna kriza in takrat sem se pa jaz tudi zaposlil. Tako da v Savi smo začeli v slabih cajtah. Vem, da se je takrat britanski trg, ki je bil za Bled ključen, se je čisto sesul. Prekomorski trgi so se sesuli, v glavnem vse se je zasukalo na glavo in mi smo res v bistvu imeli težave, no, tudi Bled napolniti, ta prve par let. Jaz sem bil pa tako vesel, da imam službo. Jaz sem bil pa tako vesel, se je končen, ja, ker pač med krizo, ne, tam 2008, 2009 to nobeni zaposloval, sploh pa ne v turizmu, a ne. Sava je takrat imela grozne finančne težave, pač zaradi še njihove primarne dejavnosti, a ne. Ogromno so investirali, pol se to ni, bom rekel, razpletalo tako, kot so planirali, ampak jaz sem bil pa sam vesel, da imam službo. In imeli smo v bistvu ful dobro ekipo. Jaz moram reči, da sem mu izredno srečo, da sem vedno naletel na dobre nadrejene, ki so bile ženske. In smo v bistvu zmeraj nekako najdali en zelo dober skupen jezik, da smo lahko pač to zgodbo naprej peljali, pa nekako to krizo malo pregurali, ki je trajala kar tam do 2013, 2014. Ne. Ampak ja, pač delati v velikem sistemu je pač to tako, ne. To je mogoče največkrat se spomnim, ker smo pač ta hotel, a ne, gradili, je tako, da pač, a ne, tam so še malarji hodili, pa štromarji, pa jaz se opravičujem, jaz tako malo bolj po domače govorim, mi smo klele se vidi, a ne, to je čisto ruralno.
Pa tudi jaz sem v bistvu iz tukaj, tako da imam malo naglasa. Ti si zgori? Jaz sem iz Bleda, ampak ja, sej, Ja. to je tam, no. To je 2 kilometra stran od hotela, v bistvu živim zdaj. Zdaj se pa selim v gorje, no. Tako da je, kaj je bila pač ta razlika, a ne, je pač to tako, tam imaš cel task list vseh stvari, ki jih pač moraš narediti, a ne, da bo hotel zalaufal, ne, in potem bom rekel, okej, kaj naj najprej zdaj to, joj, 1. junij bo zdaj, a ne. In pol sem se prav velikokrat tako spomnil na to, joj, zdaj bi mogel pa tega poklicati, pa bi on to naredil, a ne, ker v sistemu je pač tako, za marketing imaš enega, za IT imaš enega, za kadre imaš enega, a ne, pač in pokličeš in rečeš tole rabim in prosim izrihtajte, a ne. Tle pa ni tako, a ne. Tle, a ne, tudi podjetje pač IGB, d. o. o., a ne, kjer sem zaposlen, pač to je družinsko podjetje, a ne, v bistvu nimamo mi oddelkov, pa, a ne, in je pač ta mentaliteta, a ne, ker to še ne pomeni, ne, okej, tole zdaj moram narediti, a ne, ampak v bistvu se moram ta prvo še malo naučiti, kako to narediti, a ne, saj vem, kaj moram narediti, ampak zdaj kako, je pa tako dostikrat malo izziv, a ne. Tako da so bile kar ure in dnevi, bom rekel, preživeti tukaj kjer je zdaj recepcija, no, tam smo imeli pač neko mizo, in da smo pač nekako vse to postavili, vse pač, ne vem, sploh ne vem, kje naj začnem v bistvu včasih, a ne. Pač kakšna bo restavracija, kakšne bomo imeli menije, kakšen bomo imeli posteljni standard, a ne, res vse, a ne. Od nule in, a ne, pač tudi lastniki so imeli pač kar nekaj želja, a ne, hvala bogu, imajo pač tudi sami kar nekaj izkušenj in so bile te želje pač dokaj jasno izražene, a ne. Smo se pa nekako pol, a ne, ker na začetku smo tudi to cincali, a bi imeli 3-zvezdični hotel, a bi imeli 4-zvezdični hotel, a ne. In potem smo se nekako odločili, da vseeno, če je tako majhno število sob, da je boljše, da gremo malo bolj na luksuz, no. Tako da je vseeno, a ne, zdaj nič ne bi pridobili, če bi 2 sobe še dodatne imeli, da bi mogoče malo s kvadraturami, a ne, bom rekel, se poigrali. In sam objekt je pa nekako narekoval tako, da je boljše, če so večje sobe, a ne, ker objekt je tudi spomeniško zaščiten. Tule moram tudi povedati, da imamo zelo pozitivno izkušnjo z Zavodom za kulturno spomeniško varstvo, ker ti oni tudi kaj povejo, no, zakaj je dobro. Pač mi, a ne, v turizmu se bolj dela, imaš bolj malo časa, bom rekel, da si vzameš čas, pa se v neko stvar poglobiš, a ne. In so nam oni pač kar nekaj nasvetov dali, no. Tako da smo tudi z njimi pol sodelovali in nekako naredili ta, zdaj vidite zunaj, a ne, pol o drugih stvareh se pa mogoče še noter pogovarjali, no, pol o produktu samem. V katerem trenutku si ti prišel zraven tega projekta? A to, ko se je to prenavljala, ta stara kmetija, ali? Ja, tule je v bistvu Sredi projekta. zanimiva zgodba, no. Jaz sem si pač od nekdaj sva z ženo si želela, da bova pač enkrat imela en majhen hotel. Pač, ke sem bila še mlada. In sva rekla, okej, a ne. In jaz sem pač potem, bom rekel, v Savi Gor zrasel, a ne, se pravi, začel sem kot nočni receptor, potem sem šel v bistvu v prodajno službo, kjer sem se ukvarjal predvsem z dogodki in z eventi. Nekaj let, potem sem se pa bolj v operativo premaknil, na recepcijo, pa potem vodja recepcije, pa na koncu pač pomočnik izvršnega direktorja na destinaciji Bled. In spet sem imel pač srečo, da sem imel zelo dobro šefico, vodjo oziroma direktorico, no. Tako da z njo sva pač res vsa leta odlično sodelovala. Od nje sem se veliko naučil, a ne, ker ta podcast pač teče tudi o tem hostfulness oziroma o gostoljubju. Tako, A ne, in o tem me je tudi ona naučila, tudi sama je, bom rekel, ima kariero zelo bogato, od samostojnega podjetništva do velikih sistemov, ampak res tako, ona kar poosebla to, no. Bom rekel, sploh mogoče, kjer je meni na začetku najbolj manjkalo, je bil mogoče ta 5-zvezdični del, a ne. Ker ti kot študent, kot otrok, pač mi nismo hodili v 5-zvezdične hotele, mi smo bili
preprosti ljudje, a ne, in nimaš te izkušnje, enostavno jo nimaš. A ne. Kaj Ja, zdaj ja. pomeni, a ne, 5 zvezdica, ne, to zdaj, ko dobimo, no, pa sem že v Savi imel veliko nekih šol na ekskurziji, sem jih vodil po hotelih, a ne. Vedno rečejo, ne, ja, kaj pa, a ne, jaz jih pa vedno vprašam, če oni vejo, kaj to pomeni, da ima hotel 5 zvezdice, ne, in največkrat odgovorijo, da ima hotel bazen, a ne. A ne, in tako nekako je bil tudi moj začetek, a ne, zdaj, kako zdaj to, a ne. Ampak v resnici, a ne, v resnici na koncu res spoznaš, da je v bistvu ta 5. zvezdica je pač ta storitev, a ne. Pač hotel je lahko infrastrukturno tudi relativno okrnjen, a ne, ampak če imaš ti neko storitev, ki jo nudiš, a ne, na zelo visokem nivoju, pa je to lahko 5 zvezdic. Se pravi, ta 5. zvezdica je storitev zdaj, ker včasih je ni bilo to bolj... A ta 6. zvezdica. Mislim, ne, da je bolj velikost sobe ta Ja. 5. zvezdica. Dobro, Koliko je ta, mislim, ta sistem je... Ja, so tudi tako, no. kriteriji, a ne, so sej pač kategorizacija. Je zelo na fizične stvari. Je pa ni, no, sej so tudi razponi, a ne, ampak sej konec koncev, a ne, ti, če hočeš nekomu ponuditi pač tudi neko boljšo storitev, recimo, da rabiš tudi malo več prostora, no. Ja, ampak ni to nujno, a ne, za mene, na primer, je veliko bolj pomemben, da je posteljnina sveža, zlikana, da je posteljnina našponana, da je jogi mehek, kakor pa da je soba ima zdaj 40 kvadratov. Ne vem, meni to ni, ker jaz v hotel, mislim, jaz sem tak tip gosta, da v hotel ne pridem, da bom v sobi. Jaz bom tam spal. Ja, a ne, okay. a ne. In običajno so moje počitnice zelo aktivne, ker pomeni, da bom čim več spal, upam, da. Poj, ker pač ne bom, a ne. Ja. In naprimer za mene je to nekaj, ker poleg drugih stvari, a ne. Ja, sej kategorizacija pač predpisuje, a ne, ja, bom rekel, taka pa taka kvadratura kopalnice, to pa to more biti, a ne. In ja, pač pa si tudi konec koncev, ti hočeš gostu nekaj več ponuditi, a ne, da se pač malo bolj počutijo, a ne. Zdaj v našem hotelu so kopalnice tudi zelo velike, a ne, ker mi ciljamo na aktivne turiste, a ne, ker so veliko kopalnic, ker grejo ven, ker pač se tuširajo, imajo kolesarsko opremo, imajo take stvari, a ne, in pač rabiš imeti malo večjo kopalnico, kot je običajno, a ne. Pa zelo udobne postelje. Ja. Pač mi smo to nekako prenesli, no. Tako da, kaj ne rečem, tukaj sem se spoznal s hotelirstvom, a ne, in nekako se res najde v tem poslu, no. Se kar malo zaljubil. Pač bled je bled, Ja. no. Sicer na začetku moram reči, da ko sem bil v prodaji, a ne, Ja. poj, ko je malo ta kriza se je izpela, a ne, bom rekel, tudi ni bilo tako grozno težko prodajati, a ne. Ti si malo tam odgrnil ono zaveso in se je ta blejska kulisa pokazala in so bili vsi, no, bomo prišli. Tako da majčkeno smo imeli mogoče olajšano delo, a ne, ampak smo pa imeli pač plane toliko višje, a ne. Ja, Tako da je bilo zmeraj poj neka ona zlata sredina, a ne, ke pač jo moraš doseči, a ne. Tako da, ja. Koliko je pa na to vplivalo, ti si bil že kot otrok pol na Bledu, to je vseeno to Ja. turističen mest in se pravi, si že z dušo zrasel v Ja. neko turistično dejavnost. A vas to kar vse gor malo leče v... Ja, itak si obkrožen s tem, a ne. Pa tudi šola je gor, a ne? Šola je gor, ja, tudi moja starejša sestra je bila v bistvu v turizmu že prej. Moja babica je bila sobarca v Grand hotelu Toplice. Ja, še v tistih zlatih časih v 60-ih pa v 70-ih, tako, ja. In je tako, kaj pa jaz vem, ja, tam je bilo najlažje službo dobiti, poletno službo, kje boš delal, ne vem, tam smo delali malo v barih, malo smo rentakar delali in pol nekako, a ne, tukaj, ko dobivaš izkušnje, te potem malo ta tok potegne, a ne. In se pravim, veliko ljudi pol, a ne, ko grejo študirati, grejo ven, jaz sem sicer tudi šel študirati v Ljubljano, pa sem se pol vrnil na Bled, ker mi Ljubljana ni nekaj odgovarjala in se pravim, sem se pol kle najdel in sem se kar malo zaljubil, no, tako. Res smo fajn delali, imel sem dobro vodjo, imeli smo ful močno ekipo, bili smo zelo povezani, dobro nam je šlo, rezultate smo dosegali, in je bila res ena taka pač super dinamika, no. Bom rekel, tako sem bil
zelo predan, ni mi bil problem nadure delati, tako ne vem, pač dobro sem se počutil. No. Tako. In se pravi, pol so te drugi izzivi Ja. nekako usmerili, da si šel izven Ja, Save. ta izziv je bil bolj korona, kot pa ne. Ja, No. aha, to je bilo v času korone. Tako. To se dostikrat sprašujemo, se verjetno se vsakdo od nas vpraša, čeprav smo zdaj že malo pozabili to korono. A ne. Ja, kar. Kaj bi bilo, če jo ne bi bilo? A ne? In mi dva v bistvu, oba dva z ženo, žena pač tudi zaposlena v turizmu, je dolga leta delala pač v jezerše gostinstvo. Tako da so bila oba dva zelo vpeta v ta posel. In poj, ko se je to zgodilo, ne, so v bistvu videla, da so kar mečkam preveč izpostavljena. No? Tako, ker to je a ne. Pač, zdaj ste pa doma, pa ne vemo, kaj bo. A ne. In ti pa, ki si star, koliko sem bil takrat star? 35, a ne, mi dva pa lih na planu, družina, hiša, ko gremo naslednji korak v življenju, a ne. In vse se podere, a ne, in zdaj pač družine ne bova, a ne moreš kar prestaviti, a ne, hišo bi tudi imela, a ne, sam pač očitno v turizmu bo to težko, a ne, tako da sem pol mečken zapustil jaz to panogo, v bistvu so oba dva z ženo iskala službe, pa se je meni nekako prej ponudila opcija, pa sva rekla, ok, v redu, bom jaz šel, ti pa tam še toliko uživaš, da bi rada videla, kaj se bo Kaj se bo zgodilo. Kaj se bo zgodilo, ne. Tako da sem potem začel kariero izven tega in bil blazno nesrečen. Tako nekako v bistvu pač malo verjeten sam zaradi tega, ne, ker sva imela pač, bom rekel, res ambiciozne plane za 2020, pa tako, ne, in poj, ker se ti to, mislim, ker se ti to malo sesuje, je to res težko, no. Se pravi, ne, nekako v 30-ih si zdaj boš nekaj naredil, a ne, zdaj imaš energijo, zdaj imaš elan, izkušnje, a ne, bom rekel, nekaj imaš že za sabo, nekaj si se že upekel, a ne, in tako. In zdaj boš nekaj naredil, a ne, in zdaj vse, kar si ti delal 10 let, 15 let, a ne, je zdaj vredno nič. To je bilo, tako je takrat to zgledalo, ne. V tistem trenutku je tako zgledalo, ne, in pol je bila še ta, ne, in jaz nisem takoj šel, a ne. Oni so rekli, ja, sej zdaj prva sezona, pa to, ne, in pol so rekli, ja, no, drugi val bo prišel pol januarja, a ne, in pol, ne vem, une poročila pridejo, ja, oktober, smo že zapirali, že oktobra, in jaz tako, to bo, mislim, to ne bo. In ja, pač je bilo treba se odločiti, nimaš kaj, tak je življenje, marsikaj vrže. Tako da sem se pol odločil, no, pol sem šel ven iz tega, ja, in tam bil 4 leta blazno, ne, tako, mislim, nesrečen, se to se mogoče tako malo grozno sliši, da rečeš, da si nesrečen, ampak tako ni bil to, pač posel je bil trgovina, ker je daleč od tega, od hotelirstva, a ne, in ja, nekako se nisem pač tako našel, no. Ja, sem pa verjetno priletel, ker sem pač res nekaj zelo hitro rabil in tam je fluktuacija tudi ogromna, tako kot v turizmu, samo v turizmu noben ni zaposloval, a ne. Pa tudi ne bi šel spet, a ne, se nimaš kaj iz enega žepa v drugega, a ne. Tako da sem potem tam v trgovini bil in pol nekako so se zvezde spet poravnale leta 2023, da je v bistvu podjetje IGB, a ne, kjer sem tudi zdaj zaposlen, že toliko zraslo med korono, so oni bili pa drzni, a ne. In so si rihtali posel za naprej. In so v bistvu nekako v letu 2002 skozi ta leta, takoj po koroni, a ne, v bistvu že toliko zrasli, da so rabili pač neko konkretno pomoč, a ne, pač pri vodenju, pri temu, in v bistvu so me zaposlili kot pač pomočnika direktorja, no, tako da, ampak po domače povedano, deklica za vse, no. Upravitelj hotela. Ja. Upravitelj manjšega hotela. Ja, se takrat ga še ni bilo. Kaj zdaj to pomeni? Ja, takrat je podjetje imelo 2 restavracije, 2 bara, trampolinski park, čolnarno, tako da, a ne, podjetje je bilo zelo razpršeno, hotela nismo imeli, a ne, nismo imeli nastanitvenih obratov, a ne, ampak pač mi smo se že od prej poznali in smo nekako zelo hitro našli en skupen jezik, da bi pač jaz lahko njim tukaj pač veliko pripomogel.
pač zaradi mojih izkušenj. Pač Bled itak poznamo nulo, še zmeraj bom rekel, sem zelo dobro poznal veze in poznanstva v turističnem sektorju, pač sama panoga sem itak skozi, tudi ker nisem bil v njej. Moj LinkedIn profil je bil poln feedov iz turizma, ne iz trgovine, kjer sem v resnici delal, ker da se mi ni dal brati, kaj pa ta polica, pa kle bomo zdaj to ceno z rdečo pobarvali. Ok, mislim, mene to res tako, res me ni. Kakšno vlogo si pa imel? Kje? V trgovini. Bil sem regionalni vodja prodaje. Prodaja. Prodaja. Saj nekaj si se naučil. Ja, v bistvu. Mislim, si že prej delal prodaje, ampak malo drug pogled na prodajo. Kar je bilo v bistvu podobnega, je to, da je bil to ponovno pač nek velik sistem, ne Lidl pa Tuš. Sta bila pač to ponovno dva velika sistema, kjer sem nekako poznal dinamiko, ne pa ustroj, pa kako vse skupaj nekako poteka, ampak sam posel je pa tako zelo, pač. Enoličen, pač, no pa sej, tako no. Ni nobene izkušnje, no. To me je najbolj motilo, ker zdaj spet ta podcast je pač gostoljubje, kaj je tista ekstra, pač v trgovini tisti ekstra večji popust. To je to. Ni zdaj, da boš ti enemu pričaral neko izkušnjo, ker noben, a gre kdo rad v trgovino? Lahko nakupovalno izkušnjo. Lahko pričaraš, sem verjetno tebe ni v trgovini. Sem v nakupovalnem centru, prodajalci tam, mislim, zaposleni v prodajnem centru, pa verjetno nimajo časa ustvarjati nakupno izkušnjo. Sej, zato ker jaz res ne maram hoditi v trgovino. Dobro, verjetno marsikdo gre rada, večina pa težko, mogoče kakšen Big Bang, no. Tam zmer najdeš te gadžete, ki te malo kar misliš, da rabiš, pa ga imaš doma, pa bi kar še enega malo imel, mogoče malo večjega. Da se lahko ukvarja z njim. Tako da, tam pač tega nekako ni bilo, no. Jaz pa to rabim, jaz pa res rabim pač nekako kontakt z ljudmi, kontakt z gosti, ker se mi zdi, da pač eden izmed mojih večjih benefitov, ki ga tudi pač zelo rad izkoriščam, je to, da skoraj tekoče govorim 4 tuje jezike. Ruščino sem zdaj malo pozabil, no, na žalost. Ampak je tako, pač s temu, bom rekel, se tam res lahko gostoljubje peleš še na višji nivo, no. Ker to ljudje to zelo cenijo, imamo pa grozen problem pač dobiti ljudi, bi vsaj 2 tuje jezika. To je res, res težko, Ljudje danes ne znajo več, In jaz pač sodelavce, dajmo Duolingo, pa to malo, pa tralala, pa sej se boste naučili, težko pa ti enega prisiliš v to, Jaz sem pa nekako, ne vem, ker sem bil cel življenje v tem, ker na Bledu je bilo vedno ogromno italijanskih gostov, No, oni te prisilijo, da se naučiš italijanski, ker on pride in govori. On govori in ti zdaj lahko ga poslušaš, pa nazaj njemu odgovarjaš, ampak meni se je to zdelo tako kontraproduktivno, pač nič se navta zmenila, na koncu bo pa še on nezadovoljen, Pač tako in me, bom rekel, skozi to prakso, sicer sem se pa tudi na faksu učil italijanščino, mislim, nemščino sem se že od osnovne šole učil, jaz sem še gor rasel takrat, ko ni bilo sinhroniziranih risank, pa tako, tako da nam je že takrat ti ustane malo. In je pač to nekako tak eden izmed največjih assetov, ki jih lahko imaš, pač, če želiš gostov pričarati, pač neko izkušnjo, no, to res. Pravo gostoljubje. Se pravi, leta 23 si se pridružil, Leta takrat je bilo to 23, še v gradnji, odprto je pa pol leta. Ne. In pol, ko bi rekel, lastniki so se odločili, mi bi imeli nekaj svojega. Mi hočemo imeti nekaj svojega, ker vse ostalo, kar je, so trenutno najemniške zgodbe, In to je vedno pol mal, vedno pol mal padeš v ko bi rekel, območje konkurence, Čez 5 let poteče pogodba, kdo bo zdaj prišel k tebi, kdo se ti bo vrinil v posel, in ti, to je tako, na Bledu pa sploh, Na Bledu je pa kolona teh ljudi, raznih, ki se pojavijo od Bohetke, iz Ljubljane, iz tujine pridejo. Investitorjev.
bi rekel. Mislim, Oziroma, investitorjev ali pa potencialnih najemnikov. A Aha. ne. Zdaj na Bledu, ne vem, so bile ene zgodbe, kjer so pač, a ne, se veste, 2 hotela na Bledu sta v lasti Kitajcev. A ne. Pač, a ne, tudi Noro. oni so to kupili. A ne. Kompas pa Lovc sta v bistvu v lasti kitajski lastniki od zadaj stojijo. Tudi eni najemniki na Bledu so bili Kitajci, enega Mhm. tega večje restauracije. A ne. Tudi oni imajo že neke apetite. A ne. In zdaj oni mogoče malo trga ne poznajo, imajo pa ogromen kapitala. A ne. Ja. Pa ga pač dajo, ga parkirajo, a ne, pa verjetno imajo tudi ogromen denarja, ki bi ga radi malo. Ja. To je vedno problem, a ne, v turizmu, ki se ti dogaja. A ne. Bom rekel, ke mi smo ta hotel zgradili zato, da bo to naš posel, pa da bo to naš, bom rekel, preživetje, a ne, za podjetje, a ne, ampak marsikomu pa 5 milijonov ni veliko, a ne, pa bi sam imel hotel, a ne, pa bi ga pač rad imel, zato da lahko reče, jaz imam pa hotel in bottom line mi niti ni toliko pomemben. Pač jaz sam rad imam, da je lepo, da lahko pridem s sodelavci na večerjo, pa tako, ker v resnici moj denar prihaja od drugje, mi pa sede nekaj takega meta. Ampak on je tvoj konkurent. Ja. On je tvoj Ja. konkurent, ni pa, a ne, Ni pa s srcem ja, mislim, v dobro, saj, gostoljubju. a ne. Ja, On ima mislim- to namestitev zaradi drugih namenov, ja. ciljev, mislim, če sploh so cilji. Tukaj se Ja. velikokrat, to je ena taka zelo, zelo široka tema, je, zakaj veliko denarja gre v hotele. Ja. Tega, ki se je nekje ustvaril kot presežek v drugih poslih. Ja. In Gre ne pa vem, v lahko v hotel. Ja. gradbeni trgovini. In gre v hotel. Ja. Mislim, a to je znano dejstvo. Ja. Kaj je razlog tukaj noter? A to Jaz tako mislim- dobro ohranja vrednost, ta Jaz denar? mislim, da je pač to, ja. Da je to pač zelo neka taka ziher naložba. Ne. Tako, pač nepremičnine. A ne. Saj sploh Slovenci smo znani po Ja, tem, da ja. radi pač vlagamo v Ja. nepremičnine. A ne. In je ja. Jaz mislim, da je pač to. A ne. Saj dvomim, da bi kdo vse presežke vložil v nek hotel, a ne. To jih ne bo. Ja. Ampak a ne, sej za neko tako butično zgodbo, se pravi, za marsikoga ni veliko denarja. a ne. Ja, to je Tako. razpršitev naložbe. Ja, A ne, in pač ja, seveda, načeloma objektu vrednost, recimo, da raste, majčkeno počasneje verjetno, a ne, ker tega pač pol tudi amortizacija požira, Ja, oziroma pač obraba, a ne. Malo počasneje mogoče kakor kakšni stanovanjski objekti, ki imam pač zdaj spet, a ne, te nore cene, ampak ja, pač je pa, veš pa, da ne bo šlo dol, a ne. Pa sproti ti malo kaplja, a ne, kaplja in to je, bom rekel, neka taka investicijska zgodba, ki se kar odvija, no. Tega je tudi na Hrvaškem ogromno. Aha. Jaz včasih gledam, ne vem, na Malem Lošinju spet odprli hotel, ne vem, 9 sob, 2 Michelinove zvezde, restauracija, sezona traja 3 mesece, mislim, tudi če sobe po Jurja prodajaš, ne vem, ko to obrneš. Ja, Ne to je večna predstavljam uganka. si. Ja. A ne, ampak ja, nekomu je pač fajn, da ima čez poletje tam hotel. In to je to. Zase, ja. A ne, ker moraš biti zelo dober matematik, da to obrneš. Ja, To ne predstavljam si, no. mislim, pa še vedno, ok, se je investicija, ampak ta investicija mora laufati, a ne, ta Ja. investicija mora teči. Ja, Že tako je ja. ful težko dobiti ljudi. Ja, Mislim, ja. a se sploh te ljudje zavedajo, Ja. kakšno industrijo se spuščajo? Večinoma ne. Ali potem Ker se začnejo soočati največji z izzivi. Ja, jaz mislim, da je velikokrat tako, a ne, ker jaz mislim, da je bila taka zgodba tudi s Savo. A ne. Aha, a? Ja, oni so bili gumarji, industrija, jaz mislim, da jim je tam šlo zelo dobro. a ne. Ja. Savske gume so bile pojem, kar se Ja, tiče klele to se še jaz Balkana. spomnim. Ja. In jaz, a ne, in pol so šli še v to sodelovanje z Goodyearom, pa tako da jaz mislim, da je njim šlo zelo dobro. a ne. In zato, ker so imeli pač take presežke, so se odločali od turizma. Tam so pa marže malo drugačne. Pa vzdrževanje je brutalno, sploh v termah. Ja, to, Že takrat, a ne, sicer oni so res ogromno investirali, kar je super. A ne. Mogoče vse investicije tudi niso bile čist utemeljene, ampak ja, ogromno so investirali. A ne. To govorimo zdaj v letih 2002, 2003, 2004. a ne. Mhm. Takrat so oni vstopili. a ne. In so- je, ja, in a ne, takrat je bilo tako, a ne, in pa ko se je pa to začelo obračati, a ne, mislim, pa je bila verjetno ta nesreča, da so še direkt na krizo preleteli. ja, a ne. ja.
Tako da malo Saj. so imeli nesreče, a ne. Vse to Ja. si moramo naliti čistega vina, Ja. a ne. Sej, ampak bilo je pa takrat, a ne, niso pa pričakovali, da bo pa verjetno toliko manjši donos. A ne. Oni so mislili, ja, se vse, kar rabimo, je ekonomija obsega. A ne. Ja. Ampak v hotelirstvu je scale up ima limit. A ne. Ti ne moreš, a ne, zgraditi hotela s 1000 sobami, ti boš vedno imel ogromne fiksni stroške. Mhm. Ne moreš, sobarca lahko sobo spuca, če je ne vem kašna v pol ure. A ne. Hitrej jo ne more. Ne more. A pa je možno pol ure dobro spucati? Imamo neke podatke, da je to 45 minut. Ja, odvisen, koliko A časa ja, je bil no, gost notrno, bom tako rekel. Aha. A ne. A pa to govoriva o čiščenju med? Ne. Stejo malo samo to zaključno čiščenje. To se zdaj mogoče rekel Ja. tako, pol ure je res ekstrem. A ne. Ampak ja, vem, če ja, so te kakšni norme pol picaj ure, a ne. zlasti nemški gostje, a ne, se jo da, a ne. Se jo da. Aha, okej, Ja, pa če okej. se sobarca zna obrniti, a ne. Aha. Ampak ona je običajno plačana na mesec, tako da se ne obrne. A ne. Ampak ja, Aha. pač spet je odvisen, a ne, koliko, to je zdaj dosti lažje. A ne. Aha, Zdaj ja. s temi modernimi tehnologijami je tudi to čiščenje malo lažje, a ne. Ker sem jaz v Savi začel, to je bilo papirjev, obešank, notov, nekih listkov in tega je bilo grozno. Organizacija pa brošure. usklajevanje. Ne. A- Govorim v sobi. A ja, prav so. Ja, če smo zdaj prečiščeni A ja. soba, ne, je ona mogla, ja, pa to, pa tam, pa te liste poglej, pa Aha. pa infomapo, pa je vzel Ja, ven, ja. pa z to stvari. Ja. To je Se je zdaj- že s tem zamudila. Ja. Aha. No, ampak če se vrneva pa, kako smo mi v bistvu zdaj do tega objekta Ja, prišli, tako, no, ja, če se- malo zaplavava. Zaplavam To jaz. ni problema. In oni bi imeli nekaj svojega. In potem se kar naenkrat pač pojav en objekt, ki se ga klele ne vidi, ampak je tukaj za cerkvijo, Mhm. ki je bila včasih že gostilna, dotrajen objekt, čist. Grozen. Sicer pri cesti zelo dotrajen objekt, a ne, in mi, bom rekel, z lastniki gremo to pogledat, a ne, in ful ugodna cena, ogromen kvadratov, sicer pač neki pod zemljo. Neko, in jaz tako, joj, glejte, po mojih izkušnjah tole ne bo, a ne. Ni bilo parkirišč, pri cesti glavni. Pa tako. Oni so pa rekli, jo, ja, sej veš kva, klele, bom rekel, ker lastniki imajo pa ogromen izkušenj še iz gradbeništva, tako, Mhm. iz Mhm. preteklosti. Mhm. Veliko so se ukvarjali s prenovami objektov Mhm. in pač Zoran, a ne, on je šef, on je gazda. Okej. In on ga že vidi, da ne on hodi po tisti bajti in reče, kle bomo tle bomo takole, tole bom jaz, klele, to bo ta prišel, on že sestavlja, nobenih arhitektov, nič. A, super. On že to zgodbo piše tam, a ne, ampak pozicija objekta je bila zelo slaba. In jaz sem bil ful proti. In jaz sem rekel, joj, da bomo našli nekaj boljšega. Bomo res našli nekaj boljšega. Na kar se poj jaz sam najdem ta objekt, a ne, in ta prvo pošljemo v Mlinar, imamo eno grupo z lastniki, imamo pač grupo, in jaz pošljem, sem rekel, lejte, jaz pa mislim, da je tole, kar vi iščete, a ne. Ne, ka pa je to, pa prevelik, pa to, pa toliko denarja, pa gor dol. In jaz pa začnem to malo premlevati, a ne. Pokličem eno arhitektko, sem rekel, lej, klele imam papirje, poznal sem tudi tega nepremičninarja, ki je to prodajal, a ne. Pokličem njega, sem rekel, daj ti meni povej, a so te papirji, a ne, a to drži, kar tule piše, a ne. Ker ta prejšnji lastnik je v bistvu objekt mu že spremenil namembnost, se pravi, je ves ta papirološko agonijo že odlaufal, a ne. Dolgotrajno. Ja, 3 leta pa pol so se matrali, a ne. 3 leta pa pol, zato da so propadajočo kmetijo spremenili v tole, kar vidite danes, a ne. Na papirju. Na papirju. Aha, že načrte so imeli vse. Ja. Saj najbolj važno je, a ne, da pač, da imaš ti spremembo namembnosti, Ja. da ti sploh tukaj lahko dejavnost upravljaš, a ne. In ja, in te papirji so bili, in jaz pokličem pol eno arhitektko, sem rekel, zdaj pa ti meni povej, kaj lahko s tega narediš, a ne. Sem rekel, jaz imam idejo, to, Aha. tole, klele, tole bi takole, ker so bili neki originalni načrti, ki pa nam sicer niso bili najbolj všeč. A ne, noter so bili apartmaji vrisani. In jaz sem rekel, lej,
Apartmajev je na Bledu milijon. Ne bomo padali v to zgodbo, ker nismo na Bledu. Mi bomo kle imeli hotel. Jaz sem sicer prvo rekel 3 zvezde, sem rekel, lej, ker to je t. Pa so pa lastniki rekli, jaz, da bi tole. Ne, 4, jaz hočem 4. Ok, a ne, to je bilo kasneje. Ja. Ampak v glavnem jaz pač nekako pridem sem, stopam na ta dvorišče, nek se klele za izkos v zadju vrti, a ne se tudi zadnjič smo tam sedeli, mislim, to je res, ker vidiš. Ker vidiš, kako je to kle, pač bom rekel, ta butična zgodba se riše, a ne. Luksus. In mislim, luksus tega miru in te narave in te idile, a ne. In jaz pa začnem, sem rekel, ne, tu mi bomo klele, mi bomo tole kupala. Ne. In pa jaz tam jih prepričujem, sem rekel, daj pa imamo pogled, sem rekel, lej, sej cena je taka, jo bomo zbila in ni panike, sej meni je rekel, da se mu malo mudi za prodajo, pa to bomo zbili mi to ceno, a ne. In pridemo sem, gledamo, oni se za glavo držijo, Marija, pa to, pa gremo noter, pa veste, ker to morate vedeti, ne, se pravi, ta lev del objekta smo mi čisto podrli, a ne samo ta, kjer je restauracija, ta spodnji del je ostal, a ne. Ta objekt je pa v bistvu že bil, so že malo začeli delati, a ne, ampak še zmer, ko si prišel v ta drug štuk, to je bilo še vse surovo, a ne. To so bile stene neorajhane, na podstrešen gor so bile še te plohi, ki zdaj pač krasijo določene sobe, pa a ne, praktično mogoče bi objekt na 40%, imeli smo pa naljeno kotlovnico, to je bilo pa super. To je pa bilo, da so tudi vodovarstveno soglasje pridobili, tako da imamo v bistvu toplotno črpalko voda in se v bistvu res ogrevamo na termalno vodo. No, to je res super, ja. Tako da je in poj ta prvi ne. In jaz pa, ok, bom jaz zdaj tole vam na papir vrgel, jaz pripravim, imam že od preteklosti eno tako tabelico narejeno, kjer si pač lahko zračunaš rentabilnost takega objekta. Ne. Pač to tabelo sem v bistvu delal za diplomsko nalogo na Visoki šoli za hotelirstvo in tam noter je v bistvu vse, imaš nekako vhodne parametre, imaš že napisane, ok, zdaj bi jih mogel malo z inflacijo uskladiti, a ne po, ajde rečemo, da 2-3 letih. Ja, ok. Ampak ja, načeloma pač, a ne, ti noter vneseš število sob, nekako, ne, si moraš seveda neko cenovno politiko, moraš se neke ADR-e določiti, ne, moraš si pač neke stroške, bom rekel, zamisliti, ne, kar se tiče teh variabilnih stroškov, je pa itak načeloma tam se te so običajno zelo nizki, a ne, tako da tudi, če tam za kakšen evro fališ, ni panike, ker te bo itak investicija požrla največ denarja, ne, zdaj, a ti računaš, da pranje perila pride 2 evra ali pride 2 evra pa pol na bivanje, a ne, ni zdaj to deal breaker. Odločilno, tako je. No, v glavnem in jaz pol to tabelico vržem skup, sem rekel, evo, lejte, takole je. Če pohtimo, bomo še to sezono ujeli, pa bomo na koncu sezone že imeli nekaj denarja. Ne. No, pa mi začnemo, da dobimo na hitrico enega arhitekta, gradbince, itak vsi vemo, kakšna je situacija. Nam je celo ratal nekako, ker je pač Zoran še od preteklosti poznal določene ljudi, ki so, pa ajde rečemo, da so mu bili kakšno uslugo še dolžni. Ampak smo nekako pač res, a ne, ker to je vse na koncu velik projekt. To ni tako enodružinska hiša, ki ti malo popedenaš, a ne, ampak to je pač hotel s 15 sobami, restauracijo, pa dobro še recimo temu nek mini wellness. A ne, plus spomeniško varstvo, plus, a ne, bom rekel, še razni izzivi, ki so povezani z tem, da smo mi sočasno s tem, ki se je gradil, malo še tudi projektirali kakšne stvari, a ne, tako da to je bilo zelo dinamičen kerita, ker se vemo, novembra sobe nama nobenemu prodala, ne, pa se lahko še tako matraš. No, ampak ta sezona nam je pa itak šla, ne, to je nemogoče, to je bilo nemogoče. To govorim za sezono 2024, se pravi, mi smo 31.12.2023 podpisali pogodbo, pa smo šli na penino in pa se je začel. In mi smo bili na začetku še tako, nam rekel, naivni, ampak pač šefi moji, oni so tako action, a ne, akcija, gremo, nič se ne čaka, a ne, deloholiki, da bomo mi to v pol leta zborbali. Ni šans. Mislim, ni šans, ne vem, jaz sem bil tako, sem rekel, lej, imejmo ta mindset, pa bomo pač videli, ne, kam pridemo.
Ja, itak ni šlo. Ja, ja. Pa to se je pokazalo, pa se je pokazalo, pa načrti uni, kva je bilo narejeno, kva ni bilo narejeno, smo neke te stare gradbince kontaktirali, pa niso vedeli ali pa niso hoteli povedati, pa tako. V glavnem, ampak pa smo mi rekli, nič, mi smo sami v temu. Arhitekta, ki smo ga imeli, v bistvu on je izrisal tlorise pa te stvari, da smo pač mi vedeli, kaj delamo, ker to se je sproti projektiralo. Mi smo v bistvu, daj ti hiter tole, da bojo štromari, in to je v gremo bistvu to naprej. bil projekt, ki je rasel sproti. Ker je pač ta prejšnji lastnik to opustil. Ja, to je obnove običajno Ja. traje veliko dlje kot Ja. mislim, obnove, sej. Am- Tukaj je polovična obnova, polovična Ja, dogradnja, ja, recimo, obnova, ja. renovacija. Tako da, in poj, ko te čas prgana, te ponavadi zakonodaja malo ustavlja, ampak Aha. okej, recimo, da smo to vse pač vsem zadostili, to je običajno pol malo trajalo, da smo pač pridobili še vse te papirje, da pač, kaj gre, kaj ne gre, ker se vemo, želje so neki, realnost je nekaj drugega. Tudi sam se ne spoznaš, ne vem, na te evakuacijske poti, zdaj koliko ljudi, kam bo šlo, to ti mora nekdo povedati, Ja. mislim. Ja, itak. Ja, tako da pa ti pač napisati, pa nekdo ti to mora tudi potrditi. Ne In- moreš ti kar, ja. zdaj klele bomo dali vrata, pa to je to. Pa bomo pa že. Ja, pa bomo pa že, bomo videli takrat. Tako da, evo, in pol je to trajalo, seveda, jaz pa vzporedno, ker smo nekako dorekli okvire hotela, jaz sem se pa pol vzporedno že pomaknil pač v ta, ko bi rekel, deklica za vse del. V upravljanje. Že. Ja, Mislim, pač upravljanje že. Pridobivanje spletna gostov. stran, socialna omrežja, PMS sistem, channel managerji, kaj se pravi, v bistvu tako, se začneš že prej. Mi smo že tako malo vedeli, ja. ok, pač klele naš core audience bo aktivni turisti, vsem smo pač, mogoče nisva nič rekla v imenu hotela. Ja, naslednja tema je zagotovo, kaj je srce te ponudbe, kaj je zgodba zadaj za to kmetijo. Ja. In Ja, tukaj not lahko rečeva. No, pa sej, to se v bistvu tako nekako lepo nadaljuje, ker v realnosti je to vse šlo nekako Ja, vzporedno. Ja, Ker se pravi, lastniki so gremo, in smo šli, ampak ja, pač, ti rečeš, ok, mi bomo imeli aktivne turiste, kljuka, in lastniki grejo poj naprej. Jaz hočem imeti tako pa tako ponudbo v restavraciji, ok, kako bomo zdaj te turiste dobili, kje jih bomo našli. Kdo zdaj to je? So to Nemci, so to Čehi, so to Hrvati? Kako bomo to prezentirali, kako bomo to reklamirali? To vse en more to pripraviti, sestaviti. In v Savi bi poklical v Ljubljano, bolj se še številko spomnim. In bi rekel, tole pa tole rabim, in bi en teden počakal, in motor to zmelje, in evo ti ga na. Klepa je motor. Si ti. Za vse. In meni je to super. No. Ja, Tako, meni je to, to, kar me mogoče v trgovini najbolj ubijalo, je bila res ta rutina. Rutina. Ja, evo, jogurti so prišli, jogurte dajo v polico. Poglej, če so datumi v redu, in pejdi jutri po nove jogurte. In to je to. In un je dal odpoved. To je bilo skoraj vsak dan. In tlepa v bistvu, ja. Sam se učiš, ok, to, jaz zdaj sebe tako že smatram kot mogoče semi-dinozaura v teh, sploh v tem socialnem delu, Instagram in to, sej pač malo pogledaš, malo veš, malo vidiš, in tako se vsi kdaj zaskrolamo, kje, ampak generirati vsebine na temu, pa generirati neke promocijske materiale, to je pa cel svet. Naslednja stopnja. Ja, to je pa cel svet. No, ampak v glavnem, ajde rečemo, da smo mi ta prvo rekli, ok, bomo imeli take pa take sobe, pa hočemo imeti take pa take goste. Potem smo v bistvu za sam pohištvo, bomo rekel, tudi izbrali eno slovensko podjetje, ker nam je pomagalo s projektivo samega pohištva, ker mi nismo imeli interior dizajnerja, ker so pač lastniki to hoteli nekako sami. Ker so pač imeli tudi izkušnje s tem, jaz sem po moji strani imel izkušnje iz hotelirstva, da sem povedal, da tole more biti, posle more biti take,
v WC-jih moramo imeti to, pa to, pa to, pa to, ne vem. A ne. To mora biti kle, to mora biti tam, zato da pač soba laufa, ne, oni so pa bolj te dekorje, kle bomo imeli to, tam bo to, hoče imeti, ne vem, tako pa tako posteljnino, pa take okrasne vzglavnike, po tleh bo tak pa tak material, a ne. Smo se pač odločili za masiven les. Sem rekel masiven les, a ne, ker ti v bistvu kle, ko odpreš okno, vidiš samo pokluko in to so same smreke, a ne. In pač to je bila nekako edina logična izbira, a ne. In smo res v bistvu šli v ta masiven les, a ne, ki pa seveda pač tudi nekako odraža to kmetijo, a ne, se vidite, saj vse v masivnem lesu, sicer od zunaj je macesen, a ne, ker je pač to enostavno smreka od zunaj ne more biti, ker je to premalo obstojen les, a ne. Ampak za noter je pa super, a ne, lahek, ful se lahko dela, bom rekel, cneje, a ne. In a ne, to je tak slovenski material, se mi zdi smreka, tako ne vem, vsi se dobro počutimo, ne vem, vsi, zdaj preveč to posplošil, no, ampak in pa tudi same sobe, a ne, malo smo šli v ta poseben dizajn s temi, ko bi rekel, otoki, a ne, da imajo določene sobe, to zdaj govorim za ta star objekt, a ne, da v bistvu je omara skrita, a ne, in ti, ko prideš v sobo, tudi ko gost noter biva, a ne, se nič ne vidi, a ne, ker je vse zadaj skrito za omaro, a ne, kjer je pač tudi vhod v kopalnico, a ne, mogoče lahko pa še kakšno sliko sobe zavrtimo kle. Kakšno sliko sob, Ja. če jo najdeš. A ne, in smo bili kle malo drzni, a ne, sem rekel, dajmo, bodimo mi malo drugače, a ne, ker sem rekel, a ne, mi smo v bistvu v biti še zmeraj kao kmetija, a ne, to je bila kmetija, Ja. a ne, in mi tega dejstva nič ne skrivamo, a ne, ker ja, pač pri nas, ko sediš na terasi, se pač mimo pripelje traktor. In Ja. pol se 15 sekund ne moreš pogovarjati, a ne. Ker je Na pač, vasi, ja, na ker je vasi. pač to kmetija, a ne. In a ne, in tule se pač vidi ta nek malo drugačen dizajn, a ne, ki je pač ga ni nikjer, a ne, ker kako se boš danes diferenciral, a ne. Pač moraš biti res poseben, a ne, in meni se zdi, da tudi vsi ti butični hoteli zdaj že neko tako zgodbo odsevajo, ki se mogoče malo ponavlja. Tako, ne vem, midva zdaj z ženo gradiva hišo, a ne. okej. In zdaj sem imela 3 leta skozi v glavi, tako kuhinjo bo imela, pa tak pod, da bo po tleh, a ne, in pol kamorkoli sva šla, zdaj jih prijateljem, ki so tudi zgradili hišo, so vsi imeli isto. In zadnjič prideva in rečeva, čisto drugače bom naredila. Ne bom sploh več tako razmišljal, a ne, ker nekako si Okej. se naveličal, a ne. In mi smo tulele v bistvu nekako, a ne, imeli to srečo, da smo imeli kar nekaj kulturne dediščine ohranjene tulele noter, a ne, ki je tudi zaščitena, a ne. In tudi lastniki so, bom rekel, imeli posluh za to, da so rekli, glej, to moramo ohraniti, a ne. To je pač nekaj, ki ne moreš replicirati. Ti tega ne moreš replicirati, a ne, in mi bomo to pač v največji možni meri ohranili, zraven pa seveda a ne, tudi neki luksuz zagotovili gostom, a ne. Ja. A ne, tulele na primer, a ne, 36-centimetrski jogiji. Kar se tiče pa same pač te Vzglavniki, imate Ja, nekaj več vzglavnikov? ja, tako da, a ne, in pol, in če mogoče lahko tulele res za en insert dam, a ne, Ja. ke je bilo vprašanje, kaj vas čaka, ko prideš Ja. v pač naš hotel, a ne. In ja, to so te neke drobne zgodbice, a ne, tule moram v bistvu pohvaliti podjetje Campo, a ne, oni so za nas pač en del pohištva izvedli, a ne, ke so ga tudi projektirali, in pa Zavod za varstvo kulturne dediščine, a ne, zdaj vidite ta vzorec, te križi, a ne. Ja. V bistvu mi pridemo, a ne, in ja, te križi, a ne, in te križi so bili v bistvu prej na skednju, a ne, in ta gospa iz Zavoda za kulturno-spomeniško varstvo, ona nam pač pove, a ne, ja, veste, ti križi pa niso kar tako, a ne. Pač tako, ja. A ne, križi so pač, to je bilo 300 let staro, takrat je bila cerkev alfa in omega in valjda boš križ naredil, a ne. In ona tako reče, ja, ne, pa ni čisto res tako, a ne. Ti križi so bili v bistvu znak prestiža, a ne, se pravi, samo najbogatejše domačije so si lahko privoščile zidane hleve, a ne, oziroma zidane skednje, a ne. In ker pač skedenj še vedno mora biti zračen, a ne, je bila potem nekako logično, da si to nekako iz opeke naredil, Ja, te križe, ja. a ne. Ampak to je bil pač znak prestiža, no, Ja, ker je takrat. bilo to zidano. Ker je bilo In to itak je zidano, prišel ja. križ ven, ker so drugače ni dalo pozidati, verjetno.
Ja, pač, ja, drugače z opeko se da, Ja. načeloma kaj večje luknje ne moš narediti, Ja, ja, kot ja. recimo za eno opeko, ker to pol že malo nestabilno rata, ampak mi poj tako tam sedimo, pa to poslušamo, pa tako, wow, to je pa res, nisem vedel. Noben ni vedel, da je zdaj Ja. to, pač ti vidiš tam en star na pol podrtske dan in si rečeš, ok, ja, pač nekoč je bil pa to nekaj več, In mi takoj zagrabimo to zgodbo, In ja, ok, to je ful dobro, mi ne bomo imeli 4 zvezdice, mi bomo imeli 4 križe, Pa smo imeli malo te debate, joj, kaj pa bojo ljudje mislili, pa te križi, pa to, a je to ful s cerkvijo povezan, pa ne, ker mi imamo vse goste, v 98% so tujci, Ja. ki so pač drugih religij, drugih nazorov, vse vemo, danes je pač vse, ali bo to preveč kao zdaj ta cerkev. In pa kar ta iz kulturno-spomeniškega varstva reče, ja ne, saj jim boste povedala, pač to nima veze s cerkvijo, Pač to ima vezo z neko drugo zgodbo, In to je pač ta zgodba o prestižu, Ja. In mi tako, ok, dobro, bomo to, in pol sem jaz rekel, pa lej, pa se pa ta vzorc malo daš na računalnik, malo ga sprintaš, pa ga pošljem jaz temu v tej firmi, ki je pač projektirala pohištvo, in oni pridejo ven s temi idejami, in mi tako gledamo, kako dobro, kako je to dobro izpadalo, kako to zgleda, v bistvu res en tak vzorc, se spomniš ti pipete vzorca, pipeta ki so jo v Jugi imeli, saj če ti ga Ne, zdaj pokažem, ne, ja, ga bi boš se ga videl, spomnil, tak, ja. Ne, tak ne vem, ja. pipeta vzorca, Ja. in tam ima en tak prizvok, tudi te pipete, samo da je zraven zgodba malo bolj zanimiva, Una pipeta je bila verjetno neka omejitev z neko tehnologijo, da nam zdaj kakšnega Ja. dizajnerja v žalu, ampak ja, pač to je tak zelo znan vzorc, ki mislim, da se je predvsem v socialističnih državah uporabljal. Ampak in potem je prišlo videti vse te detajle, tamle, pa tlele, pa takole, pa tle. In zdaj nas gostje sprašujejo, zakaj, kako so ti križi, kako je to lepo. Pa je ti, ki temu pa daš še neko vsebino, Ja. so pa oni, ok, to ima pa zdaj, se pravi, vi ste pa čist next level. Tako. Ker se pravi, imaš te butične hotele, ki so meni zelo ljubi, itak jih veliko poznam, itak jih skozi malo gledaš, Ja, pa malo jih preverjaš, če ne drugega, pa koliko prodajajo. Ampak kaj je tisto, v čem so si? Ja, v čem so si Enaki. različni? Različni ali pa enaki, ki si ali rekel, pa da so se enaki. začeli ponavljati. Ja, in pač marsikateri objekt pač tega nima. No, take zgodbe. Ja, take zgodbe nimaš. Ima mogoče kakšno drugo, so jo mogoče malo drugače obrnili, ampak na Lošinju jo nima. Ker je mogel 10 milijonov nekam parkirati in jih je v šipo pa v beton in to je to. In ni to, naša zgodba je pa drugačna. Mi smo pa klele res, bom rekel, družinsko podjetje, ker neko takole zgodbico pišemo, in je res drugače. Kle se mogoče še vidi, tle je še originalna stena, to je pač 200 let stara stena in to je, bom rekel, to je Zoran sam naredil, tam, ki se vidi. Ta star cimpr požagal, oblikoval, oblekel, ledice noter dal in rekel, jaz to hočem, da se vidi. Ko so 200 let nazaj tole hišo zidali, ki niso imeli nič. In to smo tudi vse ohranili. Tako da to bom rekel, to je bila res zgodba, tudi to je vse originalno. To je iz leta 1823, ta Brunarca, to je tudi pod spomeniškim varstvom, ki je še noter in polje. Smo šli nabirati mah, ker oni so namest izolacije mah zatlačali vmes med te brune, zato da je to dihtal. Mi smo to naredili. In je mah noter. In je mah noter, ja. Aha. In on je zelen še kar. On to diha z objektom. A res? Ja. In to je, to so tudi take stvari, ki so nam jih na kulturno-spomeniškem varstvu povedali, ker smo se mi tega v life ne bi naredili, verjetno. Kdo bo zdaj šel tam na Pokljuko mah nabirati, pa tam zdaj to tlačil, vse nimaš cajta. Ampak kaj špoti pa eni tako povejo, in pa tako gledajo, in reče Zoran, to bomo mi naredili. To bo tako, kot je bilo, hočem. A to ste sami šli nabirati? Ja. Koliko je pa tega bilo treba nabrati? Ne, velika, so sami ti reže. Samo ampak, med reže ste med reže noter zabašeš. Neko izolacijo.
Ne, medreže noter, dobra izolacija iz notranjih strani, steklena volna, Ja, pa knauf, pa tako, a ne, sej ne Ne. more, a ne. Toliko Jaz to prvič hardcore nismo slišim, jaz to bili. prvič. Ja. Ja. Ampak ja, ne, take stvari, ki so pa, bom rekel, a ne, bile nekako zapovedane, pa smo jih pa In naredili. kje No. gostje izvejo to zgodbo? A to jim je osebno govorite, a to je že prej Ja, komunicirate na bom rekel, strani? ta izjemna soba, a ne, ta, bom rekel, tradicionalna suita, ki je Ja. pač tudi naša najbolj luksuzna soba, 42 kvadratov, pa balkon, pa tako velika kopalnica, 15 kvadratov. Um, Imamo v bistvu čisto poseben check-in za to sobo, a ne, se pravi, ko ti gosti pridejo, dobijo že tudi malo drugačen mail, ki to rezervirajo, a ne, ko gosti pridejo, jih malo drugače sprejmemo. Mislim, itak vsega gosta peljemo v sobo, ampak kle s tem, pri teh gostih si pa še izdatno časa vzamemo, da jim pač to povemo. Tako, a ne, ker to je, a ne, ta soba je bila res samo ena, a ne, tudi ta strop pa to, a ne. In sploh tujci, a ne, ki pač spoznavajo kulturo, zanima jih zgodovina in te stvari, a ne. Oni pač kufre odložijo in to je pol kakor tak vodena tura, a ne. In oni to tako ful uživajo, a ne, aha, pa tako, pa wow, pa gledajo, pa aha, pa to, pa ene trikrat te vpraša, a to je tudi original? Ja, to je original. To je 200 plus let staro. In to se njim zdi tako neverjetno. Ogromen, bom rekel, feedbacka dobimo od gostov, ki si rečejo, kaj takega pač nisem doživel. A ne. To, a ne. Kaj to, da so not originali, ali Ja, da ga ja. vi vsakega posebej peljete v sobo, skoraj kot neka tura? Vse skupaj. Ja. Saj vse Cela skupaj. izkušnja. Ja, cela izkušnja. A ne. Pač po balkonu hodiš, vse škripa, a ne, ker so lege še originalne. Pač tako je. Ja. Tako je bilo in tako je. A ne. In gostje pač, ja, se jim to zdi tako zelo poučno. A ne. Včasih so mogoče malo utrujeni, ko pridejo, a ne, pa poj se ga vidiš gosta, ki ga začutiš, če ni zdaj, a ne, ful razpoložen, a ne, ampak večinoma pa kar so, no. Tako da si kar vzamemo tako. Že takrat, ko pridejo, si vzamejo čas. Ja, ker poj nimaš časa. Ja, sej, Poj imajo gosti svoje načrte in pol ne moreš tega. Ne. In klej mogoče, evo naša ta 5. zvezdica, če rečemo tako. Ja. Gostoljubje. A ne. Kaj gost drugje ne dobi? Mi smo spet, a ne. Tega drugje ni. To je samo pri nas. A ne. Ker jaz sem v bistvu, a ne, v Avstriji tega veliko. Ogromne kmetije so bile po teh, kjer so danes smučišča, so bile včasih kmetije, to so predelalo hotele, 6krat prezidali in to je ta zgodba. Ne. Ja. Teh zgodb pa v Sloveniji v bistvu ni tako veliko. Da bi nekdo kmetijo, a ne tako, ker prvo kot prvo, v Sloveniji so bile kmetije velikokrat zelo majhne. Težko je dobiti eno posestvo, ki bi imel možnost razvoja v neko rentabilno dejavnost. Ker spet, a ne. 4 sobe, 6 sob, mislim, ja, zdaj, če je to nek tvoj osebni projekt, ok, a ne. Ampak, če pa hočeš neko malo širšo zgodbo, je pa treba imeti več sob. In je težko dobiti, a ne. In v bistvu v Sloveniji je takih kmetij tako ene par, pa tudi te, ne vem, koliko so kaj ohranile to tradicijo tako noter. Ne vem. Bilo se z nule naredi. Ja, Na so novo. pač rekli, to je bila Ja. kmetija, ampak mi smo vse slekli, pa na novo naredili in to je to. Pač bili smo pa kmetija, ne. Mi smo se pa klele res trudili, da smo probali vse tisto, kar se je dalo, ne, saj na žalost je bila pač kmetija pač res v slabem stanju, ampak kar se je dalo, smo ohranili, no, a ne. Ena izmed stvari, ki smo jih hoteli nekako, kle so ti črne ploščice, a ne, kle je bila prej črna kuhinja. In mi smo pol za nalašč take črne ploščice izbrali, a ne, da te v bistvu take sajaste, a ne, kjer pač ponazarjajo to črno kuhinjo, a ne, in mogoče eni, kaj imate te kopalnice, črna kopalnica, a ne. In jaz tako, ja, zato ker je zgodba kle odzadaj. Zato ker ni to naključno, da so črne ploščice, ker tam, ker ni bilo črne kuhinje, imamo take lepe rjavkaste ploščice, ne vem, a ne. Tule so pa črne, a ne, ker je bila kle črna kuhinja, a ne, in oni, a ne, pa tudi ta vžgan les, a ne. To je tudi, bom rekel, nek detajl, a ne, ki je bil pač namenjen s temu, da pričaramo to črno, a ne, kuhinjo, a ne.
In poj, ko ti gostu poveš, ja, to je pa kle bilo, oni so včasih noter imeli zakurjene, zato so kle klobase visele, pa to, klobase, ki bodo pa imeli na zajtrku, a ne. Ja, ne, in je tako pač. Tako da mi vsega gosta peljemo do sobe, Ja? mu razkažemo, mu probamo to zgodbo pač seveda v določeni meri prezentirati, a ne. Včasih malo več, včasih malo manj, a ne, saj vemo. Včasih je tudi gužva, a ne, Ja. ampak pač to res poudarjamo. Zato tudi ime Hotel Julian Alps, a ne. Mi smo se na začetku pogovarjali, kako pa bi dali ime, kako pa bi bilo, a ne. Ampak a ne, mi smo res taka najbolj tipična alpska kmetija, ki jo vidiš kle, jo vidiš v Bohinju, jo vidiš v Kranjski gori, a ne, dobro, zdaj se bi kakšni bojo rekli, ja, pa nimate čopov, pa zdaj ne vem, kje so ti čopi, pa pustimo zdaj te detajle, ampak a ne, domačija pa štala, to je to, a ne. In zemlje nimamo nič, razen to, kar je okrog objekta, a ne, se pravi, nismo zdaj ratali tudi kmetje, gozdove, da bi zraven še pogozdoval, pa kmetoval, pa tako. Čeprav v prihodnosti mogoče boste. Bi bilo to izkušnja. Joj, ne me izzivati. Ta bi bila unikatna. Gremo drevesa sekati. Imamo, lejte, klele imamo zdaj spet ribes nasajen, mislim, imamo, pač se razvija tudi to nekako butično kmetijstvo, tudi zraven nas ima ena gospa, ona reče temu mega vrt, ki prideluje, no, se lahko povem, Mateja Reš, ona je ena pionirka bom rekel, pridelavi zelenjav, mikrozelenjav, in ona tudi veliko zalaga, bom rekel, restauracije, prestižne restauracije v okolici, z pač to mikrozelenjavo, z nekimi pač temi rastlinami, ki so klele rastejo, a ne, in tudi mi jo imamo v bistvu čist na vhodu, a ne, in njene rastline pač krasijo tudi naše jedi v restauraciji, a ne, ampak ja, takrat, ko so. Zdaj, sezonsko. Zdaj nimam kaj, jaz ne morem zdaj tamle vzgojiti, a ne, neke, se ne me sprašujete, to so take imena, pa tole klele, pa tudi ona kar hodiš z njo po vrtu in ona kar to malo je, pa kar probaj to, pa pa jaz tako, a ni to plevel. Ona, ne, to je ta roža, tako, a ne, ampak ona ima res, ne vem zdaj, koliko ima zemlje, ampak bi rekel, da saj 2 hektara, a ne, in to, bom rekel, goji ona velika ronije, veliko takih eksotičnih stvari, ki jih ne dobiš. In to mi pač vključujemo tudi v našo restauracijo. To imate kar srečo, ki je tako blizu. Ja, je pa ona v bistvu, sej to domačijo smo kupili od njenega strica, tako da je bilo tako nekako že kar zmenjeno, malo naprej španovija, ja. In ja, tako da je zanimivo, no. Zdaj, kaj se pravi ta avtentičnost, ja. Zdaj tukaj ima avtentičnost, dizajn, luksuznost. Gugalnika, no. Ja. Kje dobiš gugalnik? Ki se ga mogoče še vsakdo spomni, ki ga je mama imela. Ja, iz filmov se ga še spomni. Z filmov se ga spomniš, ki malo tako, malo škripov, ne. A ta je prav original? Mislim, original, mislim, pa jaz še vem. Ne, ni z domačije, ampak je bil prenešen, se zdaj ne vem, zdaj še naredijo gugalnik. Ampak vidim, kdo še naredi, pa jaz vem. Kaj pa sama ponudba poleg, se pravi, poleg nastanitve? Ja. Kaj je zdaj? Kaj še drugega? Zdaj, kar se tiče nastanitev, bo mogoče klele sam poudaril še to, da imamo 15 sob, pa imamo, če bi šli res do črte pike, imamo 8 tipov sob. A ne? To ti nekako definira butičnost, a ne? Ker te en pokliče živo, jaz bi imel 10 sob, ja, okej, a ne, imaš že, ta bo imel tako, bo imel tako, a ne, je majčkeno težje. Bom rekel, kakšnim skupincam prodajati, pa se tudi nimamo nekih ambicij, no. Ampak vzamemo, ne, bom rekel, kakšne večje družine, ki pridejo, ne vem, 3-4 familije skupaj, pa tako. Imamo kakšna manjša podjetja, imeli smo že nepar takih team buildingov, kakšnih konferenc manjših, ki ima kakšen kolegi, ki se malo hoče odmakniti iz pisarn, pa pridejo malo, pridejo v drug okolje, imamo eno tudi tako majhno konferenčno dvoranico. So pa naše sobe, bom rekel, vseeno tako zelo razgibane, v smislu, da imamo pač, a ne, sobe, kjer imamo 2 ležišči, imamo tudi družinsko sobo, kjer so 4 osnovna ležišča, a ne, ta je tudi skoraj najbolj prodajana soba.
Pa imamo 3 sobe, ki so lahko twin pa double, pa imajo lahko dodatna ležišča, pa imamo potem še premium sobe, ki imajo tudi lahko dodatna ležišča, sicer samo za otroke. Tako da imamo v bistvu res nekako lahko naslavljamo vsega individualca, ki bi rad k nam prišel pa izkusil, bom rekel, Julijske Alpe. Tako. Mhm. Moram reči, da imamo kar dosti družin, ker nekako ne, jaz zdaj prehajam tudi samo v to fazo, ne pač otroci morajo se zgoniti. In kje bolj se zgoniti kot v Julijskih Alpah, a Ja, ne. ja. In imamo v bistvu sobe, ki so pač, se pravi, imamo eno prav družinsko sobo, ki se večkrat proda dražje kot suita, a ne, ker pač ljudje bi radi, a ne, imeli zajtrk pa večerjo, pa pojo z otroci, da grejo ven. Mhm. Imamo pa pol kar nekaj sob, ki imajo pač ta dodatna ležišča, ki je pa mogoče za te malo mlajše otroke, tam ne vem, od 3 do 5, 7 let, a ne. Mhm. Tega imamo tudi kar nekaj. Je pa res, da se pač za vse te stvari nekako doplačuje. Mi ne komuniciramo nič, otroci gratis, 2 otroka gratis, ne. Ja. Ker pri nas, a ne, je, bom rekel, tudi sama storitev je na malo drugačnem nivoju. Pač mi imamo postrežen zajtrk, Mhm. bife in postrežen oziroma kombinacija, a ne, ker nekako, a ne, spet, to gre z roko v roki, a ne, okej, če so naši gostje aktivni turisti, oni tudi malo več pojejo, a Mhm. ne. Se pravi, moramo Ja. malo večji strošek računati, da bo šel na fruščko. In ne smemo se sekirati, če pač en poje 5 palačink, a ne. Ja. To je 5 palačink, a ne, ker to je zmeraj tako, a ne, to je vsak dan debata okrog tega bifeja, kako so spet pojedli vse palačinke, a ne. A Jaz res? tako prosim, če se nehamo o tem pogovarjati. A je to A ne? sploh strošek, mislim? Ja, ja je, če je potem 30 ljudi, pa vsak poje A ja, 5 po 5 palačink, a ne, palačink, ja. ja. Ajde. A ne. To bolj otroci jejo, ali ne? Ja, bolj otroci, ampak Ja. zdaj bi mogoče samo Ja, en ja. tak primer, a ne, ampak ja, je pa, a ne, je pa pač to treba upoštevati, a da. In mi smo pol rekli, okej, naša zgodba bojo jajčka. No, mi smo rekli, okej, kmetija kure jajca, imamo tamle enega, ki nam domače jajca pripelje sicer iz Tržiča. Mhm. Imamo na zajtrku svoj a la carte meni, kjer to je vse vključeno v ceno, a ne, se pravi, Mhm. a la carte meni, kjer so gor pač jedi z jajci. Te klasike, Benedikt, Royalo, mešane omlete, a ne, pol imamo pa še, ke smo sicer malo recepte prilagodili, da je pač to spet majčkeno drugače, a ne. Imamo pa tudi našo signature jajca, ali kako bi rekel, to posebne jajce Julijske Alpe, a ne, to so pa jajca s kranjsko klobaso pa z ocvirki, a Aha. ne, tako da tudi ena izmed najbolj popularnih jedi, ker pač ljudje to hočejo probati, a ne, in bom rekel, imamo res dobre odzive na to, no, tako da tako nekako mi se diferenciramo, a ne. Ja. Zdaj gostoljubje, a ne, spet smo mogoče pri gostoljubju, a ne. Ja, Spet, kje se to, kje se to odraža? kje se storitev konča in se začne gostoljubje, a ne? Ja, ja, ja. Saj, ti še zmeraj lahko vse narediš za gosta, kar gost pričakuje, Ja. pa nekje bi lahko rekla transakcijsko gostoljubje. Pač za to je plačal, to je dobil. Ja, ja. Kje pa se zdaj začne ta pristno gostoljubje? Je pri nas se v prihodu, a no. Zdaj, če se mogoče spet malo vrnem nazaj, a ne, mi nimamo takih težav z gostoljubjem, a ne. Jaz imam spet srečo, da imam močno ekipo, ki pač to razume, Mhm. a ne, ki so nekako, bom rekel, ponotranjili ta objekt pa to zgodbo, a ne, Mhm. in ni bilo treba velike energije, da mi to komuniciramo, a ne. Pač en velik del gostoljubja je to, da pač tudi poznajo okolico, da malo poznajo navade, So da domačini. so malo, ja, kar no, neki Ja. so, neki niso. Aha. Ampak oni, ki niso, jih pa pač to malo naučimo, a ne. Ampak jaz sem zmeraj, a ne, jaz sem tudi kar nekaj ljudi zaposlil v življenju, Ja. na recepciji, a ne, recepcija, pač kjer sem skoraj 5 let pač delal, a ne, ja, tam smo se tudi, ja, gostoljubje pa tako, a ne, ampak kako ti pričaraš gostoljubje v hotel Park, ki ima 220 sob, a ne. To je tako Fabršk, Ja, a ne, številke. številke, a ne. Ampak meni se je tako zmeraj zdelo, ampak daj poglejte vi te ljudi, oni so prišli na počitnice, a ne, oni Ja, so prišli ja, na dopust, Ja, ja. a ne.
In smo imeli pa ta izobraževanja, in jaz sem pač, bom rekel, nekako želel te, a ne sem rekel, ok, pa zaposleni bojo rekli, ja, pa danes imamo 100 sob prihoda. Ja, ampak od tega je 80 sob grup, ki na recepcijo niti prišle ne bojo, unih 20 pa hočem, da so, kot da so samo oni v hotelu. A ne? Tako morate vi pa njim pričarati. Ne, da se oni počutijo, lift, restauracija, ta soba, dio. A ne? Ja. Ampak ne, temu, ki se je pa odločil, da bo sem prišel tako sam, ker hoče imeti osebno izkušnjo, njemu se morate posvetiti. a ne. Pri nas je zato in pač pri nas je to vsak gost, ki se mu tako posvetimo. a ne. Ja. Tako da eno vprašanje, kaj si v Savi pustil za sabo, grupe. A ne. Grupe sem pustil za sabo, ki so pač seveda nujen del posla. a ne. Vsi vemo, je februar, je marc, je november, je december. a ne. Ja. Ampak ja, pač Številke. si številke, pustil za ja. sabo. A ne, je pa spet nek majhen del, a ne, in vedno mi je bil tak izziv, a ne, kako zdaj pač te ljudi prepričati, da bi oni to majčkeno bolj, dajte majhen bolj izpostavili. In res smo imeli ene par receptorjev, sem imel, ki so to res obvladali. In jaz sem imel pisarno, a ne, ker sem zmeraj takole lahko malo, a ne, pa delajo oni na Aha. recepciji, malo na ušesa vlekel. Ja, no, ja. tako. In unga prav z veseljem poslušal. O, dober dan, kako ste pa vi, a je vse v redu, gospa, kako imate lepo jakno, veste, tako tak naravno. Ja, a ne. ja. Ful, a ne nočem zdaj biti preveč ta ladies and gentlemen, Osladen. serving Ja, ladies aha, and preveč gentlemen. uradno, Ja. A ne, se to je ful lep rek, a ne, ladies and gentlemen in the service of ladies and gentlemen. To je res lepo, ampak a ne, vsem, a ne, kle v takem objektu, pa to ne moreš. a Ne, mi nimamo, naše uniforme so, ok, moški imamo srajce, ženske imajo polomajce, čez zimo imamo telovnike gor, puhaste, ker skačeš ven pa not, a ne. V restavraciji imamo pač luštne predpasnike, pa tako, a ne. Pri nas je to še zmeraj tako malo bolj casual, a ne. Ker naši turisti so aktivni, pa tako, a ne. Tisto v Savi je bilo pa pač, a ne, sploh v Grand hotelu Toplice, a ne, to je pa 5-star nek Grand hotel, a ne, kjer se pričakujejo kravate, pa tako, a ne. Ampak vseeno, a ne, mogoče bi zdaj lahko rekel tudi to, a ne, da se je svet ogromen s korono spremenil. Včasih se je to zelo pričakovalo, ta uradnost, pa tako, ja, pa kako zdaj on kufer prijel, pa kam bo zdaj ta kuli odložil, pa tako, a ne. Vse Zdaj pa, standardizirano. ja, vse standardizirano, zdaj pa to tako malo bolj casual, no. Zdaj tudi že kakšne podcaste prebereš ali pa kakšne vloge pogledaš, pogledaš, Ja. a ne. Eni pravijo, da se recepcija ukinja, a ne. Ja. Recepcija se ukinja, ker je pač, a ne, to je zgolj tisti birokratski del, ki ga hotelir mora opraviti, zato da je država vesela, a ne. Da država dobi svoje, da so pač te neke evidence, dobro, pa v ozadju še ne vem, kjer Interpol, pa bog je še vse, a ne. Ampak ja, pač to moraš narediti, a ne, ampak enostavno recepcija ni več fokus, a ne. Včasih je bil recepcija, jaz ti not prišel, je bilo to, ne. Pa večjo recepcijo, ta je jači. Boljši. Ja, no, naša recepcija je po mojem 4 kvadrate velika, a ne. Ja. Se kaj več manevrskega prostora niti nismo imeli, ampak jaz sem rekel, lejte, sej ne rabiš, a ne. Okay. On pride sem, a ne, sem rekel, dajmo mi raj to izkušnjo premakniti ven iz recepcije, a ne. Dajmo mi peljemo gosta v sobo, ga peljemo mimo restavracije, mu tam restavracijo pokažemo, a ne, ga peljemo mimo wellnessa, mu tam wellness pokažemo na hitrico, a ne. Ga pelješ v sobo, mu razložiš vse v sobi, malo zgodovine, tako, a ne. In smo mi to recepcijo raztegnili, pardon. Ja. A se to da priučiti, to pristno gostoljubje, da gost začuti takrat, da mu ekipa daje posebno pozornost? To je ful težko. A to ti že iščeš, ki iščeš ljudi, iščeš že to v njih, da to imajo? A ne? Ker a je sploh možno to priučiti? Ti si toliko ljudi zaposlil, Ja, imaš to izkušnjo, se da kaj narediti iz tega ali neč pol? to je skoraj nemogoče priučiti. Bom čistko povedal. Jaz sem na razgovorih dostikrat vprašal, kaj je za tebe vrhunska storitev? A ne? Kandidat. Ja, okay. Kaj je za tebe, ok, ti se zdaj zanimaš za recepcijo, kaj je za tebe vrhunska storitev? In vsi so bili trdi. Noben ni vedel, a ne. Ampak to je en tako vprašanje, kjer ti začutiš, a človek ima neko uno, kaj pa jaz vem, nek ta, a ne, pa sem zdaj razmišljal, ko sem se sem vozil, a ne, kva si zdaj gostoljubje, to si nek tak mal med
med optimistom pa med sangvinikom tam neko mes moraš biti, a ne, da skozi moraš biti malo nasmejan, vse mora biti dober, veš, da moraš nek del narediti tudi, a ne, pa včasih pa tudi ne bo v redu, a ne, ljudje niso zmer super, a ne, ali pa imajo oni tudi slab dan, a ne, in ti boš mogel to nekako shendlati, a ne. In jaz sem pa, ko sem te kandidate spraševal, kaj je zate dobra storitev, a ne. In oni pa, niso vedeli. Noben ni vedel, kaj ne zdaj odgovori, kaj je zdaj to dobro, kaj on meni sprašuje, kaj je to dobra storitev. Ne? Ampak ta vprašanje pač nima odgovora. Ja. Jaz, a ne prej, a ne, pa spet Sava sistem, pa kako zdaj to pričarati, a ne. Ampak, naprimer, mene je letos, po vseh teh letih, narod vrgel, ker sem šel v Falkensteiner, tle v Felden, a ne. Tle je dobil ker moj pojem dobre storitve je bil zmeraj tako, da pač, ker jaz stopam v recepcijo, ali pa naprimer, ker ti kot receptor zagledaš enega gosta, a ne, da ga ti probaš pač vsaj približno nekako oceniti, kakšen ta gost je, a ne. Zdaj ti veš, okej, tako zgleda, tako je oblečen, a ne, ti ga moraš na hitrico, ga moraš malo prebrati, a ne. Pa kako bo on komuniciral, a ne, pa kaj on pričakuje, a ne. To se vidi, a ne, obleka naredi človeka, pa to vse se malo vidi, a ne. Zdaj sicer skozi malo težje, ampak tako, a ne. Kako boš ti zdaj do njega pristopil, a ne. A ne, če si ti videl, da je na parkingu, da je nemška registracija, ne boš prišel buongiorno. Pa so eni tudi to delali, a ne. Pa če vidiš, da je nemška registracija na avto, a ne, ta prvo boš rekel dober dan, pa boš pa rekel guten tag. Saj toliko se boš pomatril. In za mene je bila pač zmer storitev, a ne, tako, ke včasih si videl, a ne vem, pride noter družina z otroci, a ne, pa začne check-in, ja, veste, pa klele imamo tole, pa wellness je odprt. Mamica pa otroka. Ja, ne bojo šli v wellness, ker ima 3 leta starega otroka, dej, a ne, on bo rekel, ja, klele, pri fruštku vam bomo pa dali za ta malčka pobarvanko, pa, a ne. Dej ti malo si zgrad sliko, kdo je prišel v tvojo hišo. Se nikoli ne moreš vedeti, kdo točen je prišel, pa kaj on dela, pa kakšna so njegova pričakovanja, ampak ga ti vidiš, pa kad ti vidiš, ne vem, a ne, on se je pripeljal, ne vem, z nekim džipom gor, ima 2 kolesa, valjda mu ne boš prodajal, ne vem, tamle zdaj 6-hodno večerjo, a ne. Mislim, ne vem, mogoče pa tudi, ampak verjetno je prva stvar, ki bo on vprašal, je, kam greva midva lahko z ženo, klele se zgoniti 80 kilometrov rabim, da sem zdrav, a ne. To so vse taki detajli, a ne, to je za mene dobra storitev, da ti iz okolice nekako probaš čim bolj zreducirati to, kaj gost nekako, kaj je prišel. Ali pa saj ne rab. Predvsem, kaj ne rab. Kaj ne rab, ja. A ne. Od vsega tistega, kar mu lahko ponudiš, a ne. Ja. No, in poj, a ne, jaz sem vedno rekel, ja, pa te verige, a ne, pa bil sem v Falkensteinerju lansko leto tamle na Hrvaškem, a ne, v Zadru, pa ni bilo dobro, a ne. Bila drugačna. Tam se vidi, tam se vidi, da imajo oni sezonsko, pride, jih nadriblajo, oddelajo, zaprejo. To je to, a ne. Medtem, ko ta v Feldnu, a ne, ta pa cel let odprta, ne, oziroma mislim, da samo konec januarja za neke 3 tedne zaprejo, kakorkoli, ampak načeloma je neka stalna ekipa, a ne. In nekaj vidiš, kako znotraj ene verige v bistvu, ja, tam je, pa una tam na recepciji, dober dan, pa taka je bila vsa naveličana, pa tako, nič ni bilo, a ne. Saj jaz sem prišel tja na eno konferenco, pa nisem zdaj pričakoval nekaj tam zdaj. Ja. Ampak vseeno, vmes so pa bili gostje, ker tam je bilo veliko, tam imajo 3 recepcijske pulte, a ne, vmes si pa videl, da so individualci, a ne, gospod pa gospa, pa tako, a ne, pač. Ampak une so isto, kar čim. Pač tisto, kar je nujno potrebno narediti. Ja, pa prideva kle v Felden, a ne, v wellness samo. Midva stopa skozi vrata z Boršo, ker pač šla sva samo v wellness, a ne, sem jaz rekel, da grem klele, gledam že ta wellness, greva v wellness, a ne, rada z ženo hodva. In stopam jaz skozi vrata in seveda mene vidi, a ne, verjetno je videl mojo registracijo, a ne. Isto recepcija, velika kot tale miza, nič, a ne. Midva stopa skozi vrata, narediva 5 korakov. Gospod Pretnar, pozdravljeni. V Avstriji, a ne. Okej, pogovor se je nadaljeval v angleščini, ne. Ja. Ampak midva z ženo pa sva obadva delala to, a ne.
so pa rekla, wow. In jaz ta prvo začnem razmišljati tako, joj, kjer PMS sistem imate vi, da je to bilo, da si ti prišel v točno ta pravem momentu, da je informacija prišla do tebe, da greva mi, da sploh ne greva v hotel, a ne, ker to je bila hotelska recepcija. Mi da so šla pa samo v wellness, a ne, ki je načeloma pač odprt za zunanje goste, a ne. Ampak ja, gospod Pretnar, ja, in itak sem malo zamujala, klasika, to je moja krivda. On reče, ni problema, če niste parkirali v garaži, vam bomo mi parkirali avto. A ne, se pravi, on je registriral, da je tam avto, da sva zamudila mal, a ne, on je vse toži, čeprav tam nisva zagonila nek bajen denar. A ne. Ampak pač to je servis. A ne. Ampak ti, ki njega pogledaš, ko on to dela, njemu je bilo to tako naravno. On je zato, on tak je. Jaz, a ne, ki sem mi prej vprašal, a se to da naučiti, a se to da oprzgati. Ja, do neke mere se da, a ne. Ampak jaz mislim, da je pač, a ne, v veliki večini je pa to oseba taka, ki to šteka, ta gostoljubje. Verjetno veliko lažje pride čez dan, če ima to oseb, Ja, kot da se to nauči, pa pol moraš biti ves čas pozoren, pa to nekako speljati. ja. A ne, do vsakega gosta še zmeraj poskušaš biti prijazen. Ja. Najmanj. Ja, In on če je imaš to v sebi, je to ful lažje. Ja. In zato je ta gostoljubje, a ne, zato sem jaz vedno vprašal, kaj je za tebe dobra storitev, a ne, in mene je res zanimalo, ampak moram priznati, da nisem kakšnih pametnih odgovorov dobil. Kaj je dobra storitev? Kaj je dobra storitev, a ne? To je na primer za mene, a ne, za enega je pa pač dobra storitev. Ja, da imaš, da je bife nalovdan totalno, a ne, pa sam ti delaš na recepciji, a ne, ti moraš meni povedati, a ne, kaj bi ti zdaj za gosta naredil en korak več, da bo on, ko bo šel, napisal, wow, Matej iz recepcije je pa res top, a ne. Kaj tazga še nisem doživel, a ne. Ja. Tako, kaj boš ti naredil? A ne? In zdaj, če on že takoj nima ideje, a ne, pa že veš, da mogoče malo tega nima v sebi, a ne, bomo mogli delati. Ali pa už noča, ne. Koliko je, kaj ne boš imel toliko, koliko je pa težko dobiti, mislim, osebje, stav je en največjih težav jih dobiti. Ja. Zdaj, koliko imate pa vi veliko ekipo za to 15 sob? Koliko je to? Ja, nas je 6 plus sezonski, rečemo tako. okej. 6 je nekako neka stalna postavka, ampak se pravi, 3 smo na recepciji, potem imamo še neke strežbe, pa neke kuhne. No, čez sezono nas je več. No. Čez sezono nas bo po mojem 9 na koncu, se pravi, to je za cel hotel, kuhna, strežba, recepcija, sobarce. Ampak pač mi smo zadevo zastavili tako, a ne, ker pri nas je, a ne, to je mogoče ena prednost gostoljubja, ki ga v majhnem hotelu sicer, a ne, mi pač vsem, ki pridejo k nam delati, mi pač povemo, da vsi delajo vse pri nas. Jaz tudi posodo pomivam. Jaz grem tudi sobe preobleči, ni mi panike, ni sicer pač to, a ne, da bom zdaj si urnik organiziral, da je to moj del, a ne. Ampak ja, pač pri nas, če nimaš tega mindseta, da ti jaz rečem, lej, zdaj boš šel pa kele pa hitro pojdi pogledati v restauracijo WC-je, ker je bilo, ne vem, ogromno ljudi, da se vam midva tam nekaj prerekala, lej, jaz tebe res ne rabim. Pač, ker to ne moreš, to je tako majhen hotel, a ne. En benefit tega, da imaš pa tako multitasking ekipo, je to, da po eni strani, da imajo skozi dosti dela, da jih skozi malo, a ne, skozi jih imaš malo na prstih, a ne dolgočasijo se ti tam, a ne, ker ponovadi je tako, najhuj dan je, ko imaš en check-in, oh my god, res, unga čakaš in poj pride in poj najraj kar joj, dej, a ne, to je najslabše, ne. Pač se dolgočasite. Ja, fajn je, če imaš, mislim, take ljudi mi iščemo, eni se obožujejo dolgočasati. Še 25 let pa penziona, ne. Taki so tudi, a ne. Ampak mi takih nimamo, no. Ja, se ne predstavljam za 15 sobe. Ja, in je tako pač, a ne, ker ti pa ta multitasking da, je pa to, da ti z gosta skozi spremljaš, a ne. Ker pri nas je dostikrat kombinacija tako, da si v bistvu na zajtrkih, pa si pa malo še v recepciji, pogreš pa včasih tudi še kakšno sobo pospraviti, a ne. Ali pa ne vem, si na oddaji koles, pa tako včasih, pa tudi še na večerjah, a ne, zdaj v nizki sezoni pač ja, a ne, če imamo, ne vem, 3 sobe prodane, a ne, pač lastniki želijo, da restauracija je odprta in imamo potem pač 3 sobe, mogoče samo 3 mize v restauraciji, pa kakšnega zunanjega, a ne,
pač ja, greš pa še zvečer, pa še to postrežeš, imaš en check-in, ki je prišel ob 2 in kaj boš pol delal, ja, a ne. In to pa so take zanimive debate z gosti, vi pa res vse delate, jaz tako, ja, res, a ne, in oni pa tako, ampak a ne, to je spet en tak, ko preko next level gostoljubje, a ne, Ja, kjer pač ti gosta skozi spremljaš, a ne, jaz ti so v bistvu kar tak malo njegov butler, a ne, ko se to oni fancy počutijo, ja, a ne, in on pa je te pri večerji lahko naroči, za naslednji dan bi midva rezervirala kolesa, ker ve, da ti delaš tudi na recepciji in da bojo kolesa jutri zate rezervirali, on v bistvu ne rabi iti na recepcijo, ne. To je bil tak nepričakovan benefit tega, ker si mal multitasker. Ja. Ampak gostom se pa to super zdi, a ne, ker imajo konstantno, bom rekel, na večjih točkah v hotelu imajo istega sogovornika. ja, a stik ne. z isto osebo in lahko naveže Ja. močnejši, bolj pristen odnos. a ne. Ja, Ja. ja. In je pač tako, bom rekel, a ne, ker a ne, mi nič ne skrivamo, ne, kmetija, domačija, pri nas je tako domače, pri nas je, a ne, vse smo profesionalci, pa tako, ampak a ne, pri nas je pač, a ne, sproste se, a ne, zdaj ste Mhm. na dopustu, zdaj ste prišli, a ne, zdaj ne rabite nič več, mi bomo vse poskrbeli, a ne, za vas. Sam povejte, kaj rabite, če sploh kaj rabite, a ne, ker velikokrat je že tako, da pač se eni gosti že pridejo čisto, Aha. ne, ima že vse načrte v glavi, pa tako, pa ga težko. Ampak ker pa, bom rekel, s tem dobi, je pa, da dobi pač, a ne, dostikrat ljudje sprašujejo, ja, kdaj pa vaša glavna sezona, ali pa ja, a ne, ker eni nimajo, jaz tako, pač sej logičen poletje, a ne, ampak oni še zmeraj tako Julijske Alpe bi rekli, da je to bolj zima, a ne, ampak pri nas je zaenkrat še zmeraj poletje, top sezona, a ne. In je pol ta storitev, a ne, spet tako čisto malo na drugačnem nivoju, a ne, ker pol lahko se ti spomniš, a ne, veš, pa si pa mogoče vmes en dan frej, pa pridem čez, ne vem, en dan si frej, pa prideš naslednji dan na zajtrke, a ne, pa pa si že kar pa, how are you, mister ta pa ta, a ne, pa tako, a danes si pa na zajtrkih, pa jaz tako, ja, danes imamo pa Natašo, tamle imamo eno kuharico, ki res, mislim, to je, takih ljudi res težko dobiš. Ona je tik pred penzionom, ampak ona rada eksperimentira in ona pride ene pol ure prej na šiht in reče, danes bom pa naredila tele sendviče z lososom od danes. Včeraj sem gledala recepte za te skutne namaze, danes bomo imeli 3 različne skutne namaze in pri nas je frušček tako vsak dan malo drugače. Mhm. A ne. Zmeraj je nekaj domačega, ona ima skozi v glav, kva ima v hladilniku, a ne. In ona pa je popoldne grunta, kva bomo mi zjutraj na fruščku imela. Ne? In jaz zjutraj pridem in gledam, ja, tole danes sem naredila ajdove krape, a ne, pa bomo imeli ajdove krape, pa z ocvirki, pa ne vem, a ne, pa tako, pa spet, a ne, pa že to spet zdaj cela neka zgodba, pa gostje pridejo, pa kva pa je to, a ne, pa ti poj malo poveš, pa spet en košček zgodovine, pa tradicije, pa ajda, a ne, ajdov ljudje ne poznajo načeloma, a ne, ajda, ki je pri nas tako, a ne. Ampak to so taki drobci, a ne, ki jih mi tako nekako Vključujete. Ja, vključujemo prehrano. nekako v In je spet zgodbo. zgodba zadaj. a ne. Ja, a ne, ampak to so taki majhni detaljčki, a ne, sej Nutele gre itak največ Ja, na ja, zajtrk, ja. vse to je Aha. dejstvo, a ne, sam, a ne, če pa kakšnemu tako malo popestriš, a ne, S tradicionalnostjo. to je naš ja. mentality, a ne, da je vsaka neka taka malenkost je priložnost, da malo raztegneš to zgodbo, a ne, in jaz se moram pač pohvaliti, mi imamo v primerjavi z Bledom, dobro, sicer zdaj so trenutno rezervacije še noter, a ne, luknje se še ne filajo, ampak mi imamo zdaj povprečno dobo bivanja 4,5. Wow. a ne. Lansko leto, ko smo v bistvu res šele odpirali, pa smo res pač, a ne, najdražja soba je prazna soba, pa smo pač res probali vse zafilati do ta zadnjega kotička, a ne. Smo poj na koncu pristali na 3,3, a ne, medtem ko se Bled bori z dom na 2,3, so že kar vsi, gremo proti 2,4, a ne. A res, toliko malo je to. Ja, Bled je pač tranzitna destinacija, zelo tranzitna A destinacija. No. res. Ja. To je pa škoda, to je zato, ker je tako predstavljena. ne. Ja, zato ker pač to je tako, a ne, Bled je tako bolj Benetke, Dubrovnik, Ja, ja. Ljubljana, a ne, Bled je, prideš, vidiš ta jezera, ne, in poj sicer, a ne, meni je žal, da ljudje ne vidijo, mislim, mi imamo kle toliko ponudbe, a ne, meni rečejo, sploh Blejci, a ne, Blejci, to je, kaj pa už delal na Bledu en teden, a ne, to je taka blejska fora, a ne, mislim, ja, za ston bolj težko, a ne, a veš, ampak kaj pa je danes za ston? Ja. Ne vem, a veš, jaz pa izmer vsega vprašam, kva ti delaš, a ne, ne vem, a vi sam šinkujete tam v tvoji firmi, kaj delate. Ja. A ne, ja, pač, ne vem, imaš pa zipline,
ne vem, raftingi, canyoningi, plezanje, padalstvo, ne vem, potapljati se greš lahko v Blejsko jezero, če se hočeš, z balonom letiš mimo Blejskega gradu, ne vem, spletno se peleš, mislim, za film ti en teden, da boš mogel na še en dopust. Mislim, pa se ima že zahoditi, pa kolesariti, ni treba nič od tega, če hočeš brezplačen. No, imate tam, Dolina Radovne, do vseh peš. Tega je praktično neomejeno, mislim tako, a ne. Zdaj se pravim, odvisen tudi za kakšno publiko, ma neomejeno je vsega, no. Ampak pač ljudi, a ne, pa rečeš, kaj pa na Krku delaš? Tam ležiš, a ne, pa v lev gledaš, pa 14 dni, pa top ti je, a ne, pač boš pa še se pa tudi lahko ležiš, a ne. Sam, a ne, če pa ti hočeš imeti neko izkušnjo, a ne, ali pa nekaj aktivno preživljati svoj čas, a ne, bo pa treba nekaj plačati. Ja, verjetno bo treba nekaj plačati, mislim, imamo pa tudi zastonj, plezati greš lahko zastonj. Ferat je v Julijskih Alpah, ne vem, 20 minut z avtom, imaš ti ferat, še pa još. Ne vem, kaj želiš. Zdaj, če želiš pa ležati, pa tudi lahko. V Sloveniji je obala javno dobro. Imaš tam le plažo, ležalnik pretegen, pa lež. Če hočeš, a ne tako. Mislim, ležiš lahko že zraven reke ali pa zraven Blejskega jezera. Lahko greš Savi, a ne vem, karkoli, ne, ni. In je res, a ne, da ne govorim, a ne, pač tudi gostinske ponudbe je ogromno. A pa gostje to poznajo k vam, ki pridejo k vam, že vse to, kaj lahko počnejo. A se že to prej pozanimajo? A to ste vi bolj tisti... Te chat GPT zdaj že kar oddelajo ta svoje. No. Jaz sicer moram priznati, da se še nisem igral s tem, da bi mu rekel, da mi splanirajo en tedenski dopust na Bledu, pa kva bo on meni ven vrgu, ali pa ne vem, da mu napišeš, ne vem, smo 4-članska družina, to moram zdaj enkrat. A pa to sprašujejo oni? Kaj bukirajo, začnejo sprašati, kaj lahko delajo? Jaz mislim, da. Ker mislim, se vas, pravim, prav vas. Ne. Recepcija dejansko malo umirano. To je dejstvo. To je dejstvo. Jaz sem, preden smo odprli hotel, sem bil v kontaktu z raznimi agencijami, bomo mi to na recepciji prodajali, to, kar sem prej omenil, rafting, canyoning, ne vem, vse te aktivnosti, neke jahanje, terensko jahanje, lahko greš galopirati v Radovno, vse sem še spomnil, ni da ni. In, da bomo mi to pač vse prodajali, mislim, dobro, da nisem kakšnih planov oddajal, ampak dejansko noben niti vprašanje. Ti samo vidiš kombi, ki pride, agencija ta pa ta, in jih odpelje na rafting. Se že sami vse pozanimajo. Oni se sami vse zmenijo, online plačajo in to zdaj ljudem je to normalno. Jaz mislim, tudi ljudje smo mečkani s to korono malo tako socially awkward, bom rekel, socialno so nespretni, ratujemo malo, ker ljudem je kar malo naroden vprašati, pa tako, vsi so bolj, vsi so bolj raje, starejši gostje, vsi pridejo na recepcijo, povedati to, super, ko se imamo fajn, sprašvati, mlajši gostje, skozi mnana. In sploh tisti, recimo se jaz si predstavljam, če imaš ti, ne vem, če si ti neka družina, ki imaš otroke, itak, da se to vse vnaprej pozanimal, kje boš dobil kolo, boš dobil otroški šedež, ne boš, ne moreš vse to da spot rešvati, ti imaš, ne vem, 3-4 dni, že tako se ti glava odpira, sam dopust, in poje že ti se ljudje to pač vse vnaprej, vse porezervirajo, zato da poje ni tega stresa. A to si ti tak? Bi rekel, da ti vse vnaprej, kaj jaz ne. Jaz ne. Mislim vnaprej. Meni že uspeh rezervirati. Ja, no, ampak ok, ali pa prideš v hotel, pa v hotelu rezervira za čez 2 dni. Hočem to povedati, da ne prideš na recepcijo, pa vprašaš, kje pa bi klele lahko šli mi na rafting. Ljudje že pridejo zelo informirani. A kličejo tudi ne? Se pravi, še pred rezervacijo, da bi klicali pa sprašvali, kaj se da tam početi. Največkrat, kar vprašajo, je to, če lahko psa pripeljajo. To je pa ena trenda. Mi smo dog-friendly hotel, tako da to so naši hišni ljubljenčki. In mislim, trend. Ker tle v bistvu zajameš 2 skupine. Oni, ki so mladi, pa nimajo, pa verjetno ne bojo imeli otrok, pa oni, ki imajo odrasle otroke, pa bi radi imeli še otroke, pa jih ne morejo imeti, pa imajo psa. Se pravi, to je v bistvu samo oni, ki imajo pa majhne otroke,
Ampak ja, to je zelo velik trend, a ne. In pač, se na začetku smo imeli še neke ideje, se to so brbiče zgodili, saj je pa tam boj pod prihodnostjo, a ne. Mi smo imeli na začetku ene ideje, da obstajajo neke škotske pritlikave krave, a ne. In mi Okay. smo rekli, kako bi se eno to škotsko pritlikavo kravo, da bi jo tulele imeli, a ne, kao da smo mi to kmetija, a ne. Aha. To so bile neke ideje na začetku, a ne. In pol mi tako začnemo razmišljati, jaz tako, ampak saj jaz mislim, da bo Zoran zdaj kmalu imel kakšen rojsten dan, pa tako pa bo Pa te kupil to kravo. pa bomo mi kupili eno tako, ne vem, to se zdaj tako malo zabavam, ampak a ne, tako pač, a ne, mi smo še zmeraj kmetija, kle smo bili, jaz to povem, da sem rekel, kle vi zdaj zdite, so bili včasih krave. In oni, ne, ker ljudje oni ne štekajo, Ja, ker to je, je zdaj. nam je to tako samo po sebi umevno, da se Oni niti... pa kar, krave, ko ste pa to vse počistili, a veš, tako, oni ta prvo to pogledajo, a še kaj, a veš. Ampak ni bilo krave, to je že, ne vem, 30 let, a ne. Ampak tako, tudi velikokrat nas vprašajo, kako pa ste prišli na idejo, da bi kmetijo v hotel spremenili. Mi pa tako, a nismo pa ful posebni, a ne, ko smo v bistvu posebni, a ne, da ljudem, a ne, nam je bilo pa to tako logično, itak kmetije propadajo, Ja, a ne, res škoda je se ti logično, zdi. Ja. Ja, mislim, po eni strani je, ne, se vidiš, se je cela Avstrija z tega vrnila, oni so cel gospodarstvo zasukali, ne, ti v bistvu itak rabiš kmetijo, da ti suportira hotel. In ti jo itak Ja, rabiš, ja. a ne, ker hotel rabiš hrano, a ne. In je nekako logičen, da ne vem, vsaka ta tretja kmetija rata hotel, a ne. Ali pa v Avstriji je bilo pol že kontra, ne, vsaka ta 10. kmetija ni hotel, a ne. Ampak oni so to zelo dobro, a ne, pri nas pa, a ne, mi smo se tudi trudili, da bi imeli pa te ekološke pa to, pa da bi imeli domače stvari. To je ful izziv. To je ful izziv, a ne, zdaj bom iskreno povedal, nismo niti imeli časa, da se v to poglabljamo, a ne, ker to dobavno verigo vzpostaviti je res težko, ker jaz se ne morem na dnevni bazi ukvarjati, a te zdaj kure nosijo jajca ali ne, ali je zdaj premrz, ali je zdaj te pun prešeč zbolel, pa je revež poginil, pa mi ga ne, a veš, kaj mislim. Ja. A ne, ti moraš imeti Razumem. vse eno konstantno zalogo seveda. določenih stvari, ker če ne, rabim jaz kar enega zaposliti, da bo zdaj tam te Za vse lokalne to skrbi. kmete, a ne, tam naredi, jaz imam 6 krav, veš, pa je prišel zdaj Joža, pa imajo neki, pa je mi vas jogurt kupil, zdaj pa nimam jogurta za, a veš, Take tako, so. mislim, težko je, a ne, Ja, težko verjamem, je, ja. ker so te kmetije, ki so še ostale, so te kmetije, rečemo temu butične, a ne. On ima zase, pa za sestro, pa za tamle 3 sosede, pa če še kdo kaj pride, pa da ima viška, pa mu proda, a ne. To je tako res težko, a ne. Da boš ti zdaj... Imamo, na primer, a ne, zdaj na Bledu se je tudi ful vzpostavil, a ne, tudi ena ful dobra zgodba, ta Bled Breakfast, a ne. Okay. On je v bistvu pa te lokalne kmete res povezal, te ta večje, a ne. In te pa v bistvu zdaj vse te apartmaje, ki jih je na Bledu res ogromen, ti pač na dom dostavijo domači zajtrk. Samo on je zdaj vse zaloge pokupil verjetno, ne. A veš, oni zdaj ne bojo rekli, zdaj pa še tebe, pa veš, a ne, pa tebi niha zasedenost, en teden mu rečem, rabim 200 jajc, en teden mu rečem, rabim 30 jajc. Až njemu tudi to ni Ja, lih seveda. najbolj všeč, ne, ker on jih bo malo šparal, pa jaz rekel, jih ne rabim, a ne, in to je zelo težko, a ne. Pa rečemo, ok, jajca so še najmanjši problem, se jajc lahko v hladilniku počaka, a ne, saj ni, ampak rečemo meso, pa to pa, če ti hočeš imeti sveže, a ne, pa to hitro rata izziv. Tako, in tule imamo še domačo nalogo, no, to bom priznal, da se bomo še bolj integrirali ampak mi smo zdaj mogli ta prvi sploh Zalaufati vse skupaj. zalaufati vse skupaj, ker tako, kot sem rekel, pač zaenkrat nas je 6, dobro, pa lastniki tudi veliko pomagajo, a ne. Bom rekel v smislu, ne vem, razna ta kakšna vzdrževalna dela, pa a ne, bom rekel, te finančne zadeve v ozadju še zmeraj vse oni vodijo, pač jaz se s tem ne ukvarjam, a ne. Moja naloga je pač, da so sobe Zadeve nafilane, laufajo. da so gostje, da imamo oceno 9 pa 4 pa plus, a ne. To je moja naloga, bom rekel, te vse stvari pa pač tečejo bolj v ozadju z lastniki, no, tako da Mislim, ocena je res fenomenalna. Zdaj, tudi osebje ima 9,7. a ne. ja, To je res zelo visoka cifra. Zdaj, kje pa misliš, da lahko to, do kje se to da vzdrževati? Bo rekla res to pristnost. Veš, to je 15 sob, kje je zdaj pol pa tista meja, kje pa moraš upeljati
Ja. neko standardizacijo ali pa imeti še bolj sposobne ljudi, ki se znajo še bolj prilagajati. a veš. Ja, Kaj ta kaj pa jaz vem. botičnost in že neki večja Ja. kapaciteta. Ker vi boste tudi širili, ne? Ja, ideja je, čez cesto še ena kmetija propada, ne, tako da tam smo že v pogovorih, no, za v bistvu še večje kapacitete, ampak jaz mislim, da tam za moje pojme do nekih 70-80 sob, kar mi nikoli ne bomo prišli, a ne. Se to še da tako, bom rekel, furati. Kar je pa več. To je veliko. Ja, to je veliko, ja, Ja. ampak a ne, vseeno se pravi, ne, to je rečemo dimenzija Grand Hotela Toplice. A ne. Tam, tako kot sem prej začel govoriti, a ne, sem mu ene sodelavce bivše, ki jih je bil prav užitek poslušati, a ne, ker so oni res tako, to jim je bilo tako naravno. A ne. Oni so to tako elegantno speljali, veste, to se je tako, se je res, tam so imeli tudi, sicer hotel je bil slabo ocenjen, zaradi tega, ker je pač, ja, star, lepotica, speča. Osebe je bil pa tam saj na recepciji, no, ker sem ga jaz in mu so bili pa res fantje fenomenalni. No, tako. In se jih res prav z užitkom jih je bilo gledati, kako so to oni te goste handlali. Kljub temu, da so bile plače slabe, a ne. To je tudi ena stvar, ki pač moramo nasloviti. Ja, problem je dobiti ljudi. Ja, za minimalca ga je problem dobiti. Pač, a ne, in ne vem, pač pri nas tega ni, no. Jaz ne morem pričakovati, da bom imel enega človeka, ki mi bo 3 tuje jezike govoril, fruštek mi bo stregel, tlele mi bo posle preoblačil, zraven mi bo še ponudbe pisal za povpraševanja, a ne, pa še, ne vem, tamle, če je slučajen centralna crkne, boh nadej, ne vem, karkoli, bo vedel, da more tam pa tam še to narediti, a ne. Mislim, taga za minimalca ne boš dobil. Ker on bo hitro rekel, hej, prijatelj, a ne, jaz sem kle na recepciji. A to industrija res tako našponana finančno, da res ne gre drugače, kot ti minimalci skozi? To bi zmeraj ta vprašanja. Koliko je nor strošek ves čas menjati? Ja. Ves čas menjati ljudi, pa jih iskati, pa usposabljati. To je največjih problemov, ne? Jaz sem imel teh izkušenj velika, ne? Ja. Ker sicer zdaj vem, da v Savi niso več na minimalca. Okay. Ja, zaradi tega, ker pač je prišlo do breaking pointa, ne, in pač enostavno niso več nikogar dobili. Enostavno ni bilo več ljudi, ki bi to bili pripravljeni delati. In pa so pa plače dvignili, ampak do takrat, bom rekel, te korporacije delamo, ker ti imaš od zadaj cel pogon. Zdaj, če mene en da odpoved, jaz sem konc. Bomo 3 tedne, bomo gagali, enega nimam, jaz nimam 20% personala. Ok, sicer tudi dela ni to, ampak še zmeraj na recepciji en more biti. En more biti tam. Ne moreš reči, ja, zdaj pa imamo bolniško, pa tle telefon, pa čeprav bi tudi to že bilo, ampak ni to naša želja. No. Medtem, ko pač ta sistem ima toliko neke inercije in toliko nekih rezerv, da to zelo dolg časa lahko pelje, dokler to ne poč, da je to itak praksa. Zakaj bi mu pa dal več, če mi pa glih tako dela? In to so bile res, kakšne so bile res, jaz sem tak, jaz ne vem, če bil tako, jaz sem videl, kako se ljudje matrajo, pa kako se ljudje trudijo, pa res dajo več kot minimalca, pa sem še dal zmen. Ne, toliko je. In jaz pa ne posel. Pa so pa eni pač šli, eni so ustrajali, eni so rekli, bomo počakali na boljše čase, pa tako. Sej tudi klemamo odpovedi, sej to se dogaja. Jaz vsega človeka, ki pride, dela, ne vem, 1 let, 2, 3, reče, lejte, klele sem se mu super grem, ampak zdaj sem dobil pa službo tam, tudi če ni v turizmu, jaz vsakmu dam roko, super smo sodelovali, ker če už ti meni začel nevoljen v službo hoditi, pa jaz tebe nočem. Ja, če ti več ne čutiš nekega smisla, pa če ti ne čutiš več neke pripadnosti ali pa da te nekako to požene, boljš da greš. Zate je boljš da greš. Zaradi tega, ker
tam boš spet dobil neko, naši starši so, jaz to sploh ne predstavljam, moje dva starša nista nikoli v življenju službe zamenjala. Ona se dela eno stvar, cel življenje, svaka čast, res. Mislim tako, Ja. pa zadovoljni, danes je to majhen drugačen. In jaz se pravim, jaz vsakmu, ki reče, ok, grem, tamle sem dobil službo, super, sam tako naprej. Če si kle dobro delal, zdaj če te več mi ne moramo izpopolniti, ok, zdaj če reče, ja, plača je slaba, ne vem, ok, daj se bomo pogovarjali, ne. Če pa on ne vidi več tega driva, da bi on klele, da sam vidi, da ima neko rast. Da ga to izpolnjuje. Ja, pa bolj že gre. Koliko je pa teh razlogov, ki odhajajo, to je vseeno, to je vseeno. Ja. Vikendi, prazniki, po noč. Kar jaz poslušam, je res težko dobiti, sploh mlade ljudi, ki kako narediti to stvar zdaj privlačno. To se nam zdaj, to so te vprašanja na razgovoru. A za vikende se dela? Ja, ampak, kaj pa jaz vem, jaz bom tako rekel, če imaš ti neko ekipo, se itak je kar nekaj od mene odvisen, kako imam jaz zadeve postavljene, pa kako delamo, ampak jaz mislim, da veliko ti z vzorom narediš, in pol ljudje tebi sledijo. Se pravi, če si ti vzor, pa bi ljudje tebi sledili. Tudi del, kot so mogoče sami mislili, da bojo. Zdaj, kako pa človeka dobiti? Ne vem, vse smo jih imeli, pa so prišli, pa je po enem mesecu rekel, joj, to ni zame, meni je to preveč, to so bili te. Ampak veš, včasih kakšnega človeka zaposliš, zato ga moraš, zato ga rabiš. Ja. Pa si rečeš, ok, bomo fejst z njemu delali, pa bomo videli, kam pridemo. Je pa res, da kako ne rečem, naučiš ga lahko vse. On mora imeti sam energijo. In jaz, naprimer, zdaj smo imeli že z šole, so prišli malo pogledati. Smo videli. Ja, so bili lih takrat. Ja. Pa te so bili celo iz podjetniški krožek. Krožek, ja. In sej ti jih vidiš, kjere zanima, pa kjere ne zanima. Ja, zgledali so zelo, da jih je zelo zanimalo. Te je v bistvu fejst zanimalo, Ja, ampak oni so bili še res, to so bili, mislim, da 6 razred, da to je jaz zdaj videl pri svojih otrocih, Ki jih vse zanima. Da malo kar zjutraj vstane in on kar tam neki predale odpira, in si kar rečeš, kakšna je to nek tak nagon, da tebe zanima, to z leti poj malo zvudi ni, na začetku imaš zanimanje, poj pa skozi bolj ta rutina ti malo se. Ja, sem, če ga usmerjaš v to, mogoče ostane zanimanje, ker to je točno ta stvar, koliko se tudi do tega pogovarjamo, kako narediti ta poklic, se ni poklic. Če si rekel, do 70 sob si itak multihead, delaš vse. Kako to stvar narediti zanimivo, ne? Prvič je treba sigurno prikazati zanimivo, pa od njih veliko govoriti. Tudi ta podcast je temu namenjen, recimo. Če se tega govori, pa prikazuje, koliko te izpolnjuje, koliko je tebe, ne more res priti ta prav hotelir po duši. Jaz sem včasih slišal, da jih je v Sloveniji 5. Nekje pred 10 leti je bila prav ta anekdota v Sloveniji 5 pravih hotelirjev. Po duši. In kdo so? A to je skrivnostni seznam? Niso povedali, ampak to je mogoče sem bila, ampak mal. Hotel so reči zelo mali. Ja, zato, ker sej pravim, jaz mislim, da je bil hotelirstvo, je bil to včasih malo bolj tak romantičen posel, zdaj pa to posel. In to je tako, tako, kot sem prej rekel, 70 sob, po 70 sobah pa to verjetno res rata posel. Rekel standardi, rutine, pol si sam še receptor, nisi zraven še sobarca, pa fruštkarca, pa tako. Čeprav v teh velikih sistemih rotirajo. Nekateri sistemi morajo rotirati med dologami. Ravno zato, da pozna. No to še nisem tako doživel, vem pa, da rotirajo po destinacijah. Ampak ali pa mogoče malo izven, pa si čas receptor, pa si pol mogoče malo konsjerž, ali pa si ta prvi portir, pa si pol receptor, pa tako, da bi zdaj šel z recepcije v kuhno. Ajde, vem, da imaš te testne, da greš malo probat, da vidiš, se to je res, se to je spet tula. Zdaj, če te na recepciji več ne izpolnjuje, mogoče boš pa kuhar. Tudi te rabimo. Tih pa je še najbolj trenutno. Te rabimo. In zdaj, če je to neka želja, ljudje so zelo, človek se skozi malo spreminja, in je to je treba opazovati. To kot šef moraš to skozi malo opazovati, kaj se s človekom dogaja, pa kam
pes taco mu li rečemo mi. Ampak kam bi on zdaj šel, kam ga vleče, a ne? Ja. A bi on zdaj mogoče pa res rajš, ne vem, v strežbo šel, pa rečeš, ok, lej, boš pa šel v strežbo, ker vem, da boš tam več dal, kot kle na recepciji, ne vem. A ne? Velikrat ti pa nič ne povejo. Ja, To je največja težava. Tako, da je zelo težko ti karkoli pridejo povedati, s čimer niso zadovoljni. a ne. Ponovadi takrat, ki je prepozno. Ja, to pa jaz mislim, da je od šefa odvisen. Ja? Meni veliko povejo. Da je tu čas dober, čas pa tudi ni dober. Ker posluši kar tako malo na prijateljskih odnosih, pa tlej treba vse imeti neko mejo, ampak vsem pa moraš biti toliko dostopen. Ta je zelo delikatna. Ja. Ja, itak, da je zelo delikatna, ampak če ti imaš enega nezadovoljnega človeka, se to dober šef bo to samo opazil. Zato, ker tako, kot sem rekel, jaz sem pisarno imel tako, da sem zmer malo na ušesa vlekel, kaj se dogaja od spredi. In tisti takoj, oj, pridem, kaj je, nekaj je, ja, ta malo ima zobe, ok, v redu, to imamo zobe rase. Okay. Dnevni problem. Ja, dnevni problem, v redu, super, jutro bo boljše, bo, ok, pač, moraš biti dostopen, ne vem, meni se to zdi zelo pomembno, zaradi tega, ker, sej vsi to mantro nabijajo, pa to kur preživiš v življenju na šihtu, pa res se moraš fajn imeti, ampak ja, če ti delaš za stroja, ti si tudi lahko slabe volje, pa nobody gives a damn. A veš, Ja. mi pa klele hočemo imeti 9-7 v ceno z gostoljubjem, pa jaz ne morem. Ja, ta je zelo težka. Ja, ne morem tebe imeti, da slabe volje. Ja. A veš, Ker pač ljudje imamo slab dan. Ne? Ja, itak, da ga imamo. Pač vse se naredi, itak. Ampak jaz mislim, da je pač najbolj pomemben, da pa jaz naredim. In to lahko narediš, rečemo, v butičnem hotelu. Jaz pridem kje, vidim, da nekaj ni, ok, grem v restauracijo, dam en rogliček v mikrovalovko, skuham najbolj beden kapučino, kar ga znam, in ga nesem kje, pa mu rečem, taj pa iz srca, pa da te malo podigne. Pa greva tamle odzad, pa se bova malo pomenila, a veš, tako. Pač meni to ni problem, ali pa, ne vem, en reče, ja, joj, tole imam še za narediti, 2 stvari imam še za narediti, pa ful se mi nekam naprej mudi, ker sem zmenjen s fantom, s punco, ne vem, karkoli. Ej, ni panike, ti kar pa bom jaz. Ok, ni zdaj to vsak dan, ne dam zdaj kar tam. Bom jaz namesto tebe naredil, ni panike. Bom prišel prej v službo, ti mene lahko pokličeš, rabiš, ampak vse ti pravim, to je lahko mi delamo, ker smo majhna ekipica. To je res zelo gibljivo. In to je res gibljivo. in to je tisto, kar si rekel, ja, pa sobote pa nedelje. Ja, lahko sobote pa nedelje, sam mrzkdo pa kdaj tudi torek rab frej. Kole ga dobiš. Sam boš pa v soboto prišel. Ali pa sredo. In je pač jaz mislim, da je to tako, da ti ne smeš poj na šiht hoditi, jaz v resnici povedem, jaz pa ne vem, kjer dan je. Jaz ne vem, kjer dan je. Danes je torek. Jaz samim datum. Ja. Jaz samim datum. Ne vem pa, kjer je dan. Ker pač to te v tak stres spravlja, joj, pa ne dela, pa kar pa ti Facebooke gledaš, pa vsi tvoji prijatelji so tam, jaz sem to vse ugasnil. Jaz sem vse ugasnil. Vse jaz vem, da oni to delajo, pa kakšni more na poslovne poti, pa ga tudi ni po 3 dni. Jaz pa vseeno vsak dan pridem, so pa drugi benefiti. Rečemo, jaz, kad delam popoldne, otroka ne dam v vrtec, pa greja midva smučat, pa sem on top, pa ni nobenega na smučišču, pa ni gužve, pa ni nič, pa pridem pa ga peljem domov, pa grem jaz v službo, pa imamo super dan. Ali pa v bazen, ali pa ne vem, ali pa gremo na sprehod, ali pa si imamo zjutraj mega zajtrk, pa smo full na easy. Ja, ok, pač v soboto pa delamo, ko so vsi frej, ampak ok, boš prišel k stari mami, se tudi pomembno. Za tiste, ki imajo družine, je to še težje. Z ženo je bilo to tako šitko, mi dva to hendlala vse. Ampak nekako se poje kar, pač se poklopno. Ne vem, najdeš neko pot in pač, dobro, sicer jaz imam zdaj večino sodelavcev, jaz sem edin, ki imam otroke majhne, večino jih je brez, ampak ja, tudi jaz delam sobote, nedelje, nisem jaz zdaj nek direktor tam, da me ni. Ja. Fajn mi je, če imam vsaj en dan frej, to se strinjam. Ampak ja, je pa šel sodelavc,
En sodelavci pač iz Brazilije originalno, ampak že mislim, 10 let živi v Sloveniji, mislim, se je izrasel kle v Sloveniji, se je še mlad. A ne, in on je zdaj pač hotel iti za en mesec v Brazilijo, a ne. Izvoli. Nadure boš not prinesel, mi sodelavci bomo pač tako prijazni, da bomo vse tvoje izmene podelali in to je to. In tako fleksibilnost iščejo te ljudje. A ne. In njemu je bilo top, on je bil ful hvaležen. A ne. Ja, boš pa zdaj delal kakšen dan, pa pač soboto nedelo. A ne. Ampak si šel zato lahko na en mesec na dopust, pa nismo ti dali nobenega sabaticala, pa ne vem kva vse, pa a ne. Pač je pa ta fleksibilnost. In to danes ljudje rabijo, a ne, ker imajo različne hobije, a ne. Ja. Recimo jaz moram priznati, da 2-krat na teden obožujem, da delam popoldne. Zaradi tega, ker zjutraj, ko imaš še glavo, a ne, ker imaš tudi življenje svoje, a ne. Pa moraš to, pa moraš pa moraš tret, a ne. In meni se to zdi, z mojega vidika se mi to zdi tudi kar plus, da lahko dopoldne kaj naredim, mogoče tudi zase kaj naredim. A ne, tako, ne vem, pa grem na kolo, pa 2 ure, cak, ali pa polet zjutraj vstanem, pa se grem na otok plavat, pa pridem nazaj, pa je ura 11, pa še nekaj malo pogledam, ne vem, kakšne stvari osebne naredim, pa grem pa v službo. Pa imaš prazno glavo, pa prideš frišen, spočit, a ne. Ja, sej, nekateri pa delajo ali delamo cele dneve. Pa, Ja, sej, a ne, velikrat se pa izkaže, a ne, da oni rečejo, ja, pa sobote pa nedelje, a ne, pa imaš pa prijatelje, ki načeloma delajo od ponedeljka do petka, sam dela, ne vem, od 8 zjutraj do 6 zvečer. Ja, Je pa cel dan ti gre. Ja. Kaj, prideš domov, nič se ti ne da, nekaj poješ in greš spat. In to je to. A ne. Ja, si pa soboto pa nedeljo frej, samo od tedna nimaš pa nič, ne vem. Jaz probam tudi tako, ne, in jaz imam tudi urnik, kle imate urnik za pol leta naprej, vse mi napišite noter, kva imate, kle imam to, kle imam kle ima teta rojsten dan, kle imam poroko, tam gremo vse mi napišite noter in jaz se bom okrog tega. Jaz nobenemu nikoli ne bom. In okej, zdaj mogoče res julija pa avgusta ne moreš iti za 14 dni na dopust, a ne. To pač ne moreš, ampak lej, boš šel pa septembra, ki je pol cnej, pa ni gužve. In vsi so happy, a ne. Ja. Ker vem, da največkrat je bil problem, sploh v kakšnih, ne vem, iz kakšnih tovarn, pa to, ja, imamo sindikalca, moram zdaj iti na dopust. Problem? A ne? Ja, se delaš od ponedeljka do petka, samo moraš pa 1. avgusta tamle že v Postojno kolono prileteti, če hočeš na dopust. Ne moreš. Ki je kolektivni, ja. Pri nas greš lahko pa februarja za en mesec, mrčeš. Tako. Ja. In tako Je veliko prednosti, ja. Ja, tako mi Sam nekako se jih ne vidi, ker ja, zato ko si družba vidi, mislijo, kaj en drugega gledajo in ti imaš tako in se sploh ne zna predstavljati te prednosti. Ja. Ja, in mi to tudi tako, a ne, ker ljudje so danes, a ne, kaj je najhujše, ne. Naprimer, ti delaš v pisarni, ne vem, nekaj, ne vem, da se, slab dan imaš, a ne. Pač pri nas zavrtiš telefon, daj bo ti jutri namesto mene, pa sem jaz v nedeljo namesto tebe. Okay. Sam zmenite se, meni je vseeno. Meni je vseeno. Ja. Moji sodelavci imajo to možnost. Lahko se pokličete, zamenjajte se, ti rabiš takrat nekaj ti priletel noter, a ne. Ti, če delaš kjer je pač samo tvoje delo, ti ne moreš kar reči, ja, zdaj jutri me pa mislim, lahko daš dopust, a ne, pa te ni. A ne. Pri nas pa pač sam dan zamenjaš. Super, ja. Pač to je to. In je pač tako, a ne, ker se mi zdi, da danes ljudje, a ne, so tako zelo bolj individualni, a ne vem, eni radi spijo, pa bi raje skozi popoldne delali, eni, ne vem, eni imajo cel kup nekih hobijev, kaj pa jaz vem, a ne. In mi se pač temu prilagajamo, njegovi dinamiki, a ne, valjda, samo moraš toliko pa toliko ur na mesec moraš oddelati, to je fiks, klele ni Ja, in to je to. pogajanja, ampak rečemo ta day-to-day flexibility je pa pri nas zelo velik. Super. Zdaj, če se za konec še čisto malo dotakneva prihodnosti hotelirstva z obzirom na umetno inteligenco. Ja. Jaz tako vidim, to industrija, ki bo na vsak način preživela. To je tako kot prehrambena industrija, a ne? Ja. Človek jest more, a ne? Ja. In tudi spat nekje more. Ja. Se pravi, če bomo na nek način potovali, je varna v primerjavi z mnogimi drugimi industrijami. Kot se reče, ti bili ovratniki, nekaj več čas govorimo, koliko delovnih mest bo odneslo. V turizmu in v hotelirstvu pa govorimo predvsem, koliko jih bo manjkalo. To recimo na globalni ravni se ocenjuje do leta 35, mislim, da je 80 milijonov jih bo manjkalo. Zdaj, seveda bo to verjetno manjši zaradi teh novih orodij, pa umetne inteligence, pa
robotike, ampak vseeno. Ja. Kako ti to spremljaš, kako ti to vidiš? Na nek način varni ste v tej industriji. Zdaj, tako je, a ne, če ljudje nimajo dela, pa tudi na dopust ne morejo hoditi. a ne. Tako da čist varni tudi nismo. a ne. Tukaj so ti pogovori Ja. o univerzalnem prihodku in zdaj, koliko bo kdo ga dobil. Ja, A ne, se pravi, to bo moglo biti rešeno na nek način. Če ne, nobeni varno. Ne. Ja, no sej. Ampak jaz mislim, da tako pač od teh 80 milijonov, a ne, ki jih omenjaš, jaz mislim, da je veliko agencij ali pa Ja. veliko je nekih teh, bom rekel, če gledamo celotno turistično verigo, a ne, se pravi, veliko nekih, kako bi rekel, teh vmesnih členov, posrednikov, Ja. te bojo nekako najbolj To na sigurno, udaru. ja. Te ne bojo nekako najbolj na udaru. Dobro, pa kakšni ti, a ne vsak, ne vem, tudi Booking ima te support agencies, pa te, bom rekel, a ne tudi ta Rentlio, ki ga imamo, mi imajo nek support, a ne, tudi njih bojo verjeten, v določenem momentu bo ta support oddelek bo verjeten zgubil kar nekaj delovnih mest, a ne. Ker ja, pač se to je res rutinirano delo, a ne, kar mogoče niti ni slabo, a ne. Pač takega dela mislim, da noben več ne upravlja zelo rad, a ne. Ja. Ampak kar se tiče pa same hotelerije, ne, pa eni rečejo, ja, pa ta pristni stik, pa to, a ne, to pa moramo ohranjati, to je ta, a ne. In to je res, a ne, ampak jaz mislim, da to itak ne bo zginilo. Mi, kar bomo avtomatizirali, to, da tebi nav treba teh pasošov ven vleči, pa klepa, te karte letalske, pa to bo šlo in to je čisto super, da gre, ker Ja. to se mi itak ne da. Mislim tako, to je itak nujno zlo, pač more biti, ok, bomo opravili, ampak a ne, jaz sem zdaj najbolj vesel, ko imamo te skenerje dokumentov, a ne, puf, a ne, to, mislim, tuf, to je check-in, je res 5 sekund, 10 sekund, stisneš 2 tipke, poskeniraš te, a ne, to je super, a ne. In te stvari, ok, se smo jih že zdaj zelo zreducirali, ampak kar se, ne vem, preden bojo naredili robota, da v poslo poslal, mislim, ne vem, a ne, ali pa preden bojo naredili robota, ki bo, ne vem, ti kakšno zgodbico, tako bom rekel, pristno, z nekimi čustvi, pa bom rekel, z nekega osebnega izkušnje povedal, tega ne bo. In jaz imam občutek, da ljudje tega ne bojo kupili, ne, ker če zdaj tam meni en robot razlaga, Ja, ne, se tukaj a ima vprašanje. to kakšen smisel, tako, Ja, no, a veš, mislim, Roboti zamenjajo, mislim, zdaj, če govorijo o robotiki, oni bojo menjali tisto, kar je potrebno menjati, Ja. ali pa kjer je manjko, ja, kjer je problem, pa kjer je izziv. ja, Definitivno izziv je pospravljen v soba. Ne. ja, Je res težko zdaj napeti to poslo, to je baje res ena najtežjih stvari. Za Je. robota, da jo naredi, ampak prej ali slej jo bo naredil. a ne. Pa se Tako to je je. samo dobro, ker, Ja. ker itak, če manjka osebja, ja. če manjka nekoga, ki bi z veseljem pospravil sobe, zdaj Ja. ne vem, kakšen poslanstvo moraš videti, da pospravljaš sobe. a veš. Kar mene bolj skrbi. Ja. Ja. Mislim, robotika, to ja, ne Ja. bo pa seveda ne bo tam komunicirala z gostom. Bili tukaj vprašanje, a gosti bojo še čutili to potrebo v takšni meri, kot mogoče danes. a ne. Se tudi ti, viš, kakšni gosti ti prihajajo. To me A skrbi. to malo drugače. pada, ta potreba, veš, da vi interaktirate z njim, se pogovarjate. Ja. Raž biš hitro šel mim, pa pusti me primir. Koliko je tega Ja. zmeraj več? No, to je bil moj naslednji odgovor, a ne, ker to je res. In se mi zdi, da se bomo mi mogoče mogli še malo bolj potruditi na tem področju, a ne, zaradi tega, da boš ti malo gosta presenetil, a ne, sicer v pozitivnem smislu. Ja. a ne. Zato je meni tako, a ne, ker meni se, a ne, tako kot sem že prej omenil, a ne, ljudje smo ratali s to korono malo tako socially awkward, a ne, ljudje se skozi bolj zapiramo za te ekrančki, to fajn je, da scrollam, da mi povejo sam tisto, kar res si želim, a ne, pa tako. A ne, no, ne znam pa nič več vprašati. a ne. Meni sam govorijo vsi skozi to, kupi to, a ne vem pa sploh, kaj naj vprašam. a ne. In zato je to tako, bom rekel, si vesel kakšnega gosta, ki te vpraša, aj, kaj pa je to, kaj pa je to, kaj pa je to, a ne, tako pa mu poj lahko to razložiš. Ampak to me res malo skrbi, da Ja. ljudje ne bojo čutili neke potrebe, a ne, ker jaz sem bil že dolgo nazaj, sicer v Avstraliji, a ne. Mene je skoraj kap. Jaz si nisem znal predstavljati, da po 7 tednih potovanja po Avstraliji, to je tako,
Oni nimajo nobene zgodovine. Tam mi tako nimaš kaj upraviti, mislim, tam eno ladjo imajo raztegnjeno čez cel Sydney, pa to, ampak tako, tam je pač posel laufa, mi smo kle, to je to, a veš, ni neki, ni da už ti zdaj tam, lahko greš te aboridžine spoznavati, pa tako. Pa sem jih tudi, ampak veš, kot sam okolje, veš, ti vse tako, kot da si v BTC-ju, grozen. Umetno, ja, zato, ampak se razumeš, država je stara, ne vem, 150 let, sej nimajo nič, da imela, tako, kle, pri nas je to drugače, ampak mene skrbi, da je vse zdaj že tako, pa vsi skozi poudarjajo, ja, pa ta gentrifikacija, pa to, pa kva se dogaja, ampak mene bolj skrbi ta gentrifikacija, kle v glava, da je folk že ves mal naveličan vsega, vse že tam do 15 leta, že vse videl, če nisi ne da probal nis, videl pa si, in poj, ko probaš, je kar tako, ja, no, to me bolj skrbi, no, da bojo te in pa sem najbolj vesel, ko pride ena šola in otroci malo sprašujejo, malo vprašajo, mene pa zanima, kako pa to, kaj pa kle, kako pa to, in pojem, ne vem, en me čist sezul zanč, pa sem rekel, no, a imate kakšen vprašanje, 9 razred, se sploh ne vem, kva me je vprašal, nekaj, a imate klele, ne vem, kakšno električno inštalacijo, a imate uno električno inštalacijo. Jaz kar gledam, zdaj sem me pa dobil, prijatelj, ne vem, nimam pojma, kakšno nekaj v zvezi s to, ne vem kva. In on tako reče, ja, no, jaz bom to, kao grem, elektro bom šel študirati, Bravo, on ima fokus, on ima neko željo, tako ga vidiš, človeka, da ni samo joj, daj pejmo že na Snickers. Da ni sam ta nek, vse imam, vse sem že videl, dol mi visi. Vse je na voljo. Ja, vse je na voljo, in to, kapoj, tudi jaz ne vem, koliko bojo ljudje začutili neko potrebo, da bojo sploh šli potovati. Če gledamo zdaj res na dolgi rok, si rekel to takrat, ko bojo že roboti sobe postiljali. Če rečejo, da imaš univerzalni prihodek, recimo, da umetna inteligenca gre, če ne, koliko to kaj spremljaš, v svet izobilja, rečemo, da to dosežemo na nek način, kar pomeni, da imaš najmanj osnovne pogoje za preživetje, imaš na voljo brezplačno in zdaj pač nekaj moraš početi. Zato se ocenjuje, da potovali bodo ziher še, ker pač nekaj moraš početi. Če ne greš pol že malo tisto Matrico. A si gledal film Matrice? Sem. Mislim, seveda, tukaj mora nekih scenarijev, ampak verjetno potovali bojo. No, to ima človek, ta potovanje, mislim, da ima to vse. To imaš noter po raziskovanju, pa spoznavanju drugih stvari. In to pač moraš potovati, razen če reš radio. To ne bo. To smo se vsi takrat nekaj ustrašili, pa to, ko bomo vsi krkene in se jim miši hodili, pa boš gor dal, pa kao, to ne bo. Vse veliko bo verjeten, ampak pristna izkušnja bo pa ta. Ja, sama ne, rečemo, mi dva z ženo so tudi veliko potvala po Aziji, pa tako, In mi se tako dostakrat pogovarjala, kaj pa bojo najni otroci, rečemo to, čez 20 let, rečemo, ko bojo oni študenti, oni te Aziji, ki svojo videli, navjo videli. Ker to bo že vse po domač povedano Amerika. So bojo te McDonald'si, ne bo tam una mama tam z unim voskam, pa une miši tam od spodaj, pa uni ta plastični stolčki, ki bo tam naredila. Tega pa nekako ne bo več. In to je mene, rečemo, v Avstraliji zmotil, ker je bilo vse tako isto. Evropa je, rečemo, ti greš v Italijo, drugač, Francija, drugač, Nemčija, mi imamo zgodovino, ti nekam prideš, je dejansko neka izkušnja. In mene, zdaj tudi greš na Tajsko, imaš plaže, ki jih nimaš, imaš tropsko podnebje, ananasi tam, mislim, da dol pa. Je neki drugačni, ljudje so drugačni, če ne drugega. In imaš šok, ampak a bo pa vse ostalo kaj drugače, če greš ti v ta, meni se zdi tako nekako najbolj butast dopust, mislim butast, da sem to mogoče tako malo narobe rekel, ampak tako, da bi zdaj šel v Four Seasons Bora Bora. Vse in isto. Se ne premakneš iz Four Seasons. A veš, pač razumem, pač se moraš odpočiti, ne vem, imaš ful stresa v življenju, res moraš vse prideti, ampak tako pač, hotel je isti, plaža je ista, vse je čisto isto, v bistvu ni sploh nobenega doživetja, sam premaknil si se 15,000 kilometrov
in zdaj si tam. In rekel si, da si bil tam. In rekel si, da si bil tam. Ja. Tako, jaz si to nekako ne znam predstavljati. Sej, vem, da ta turizem laufa, ne pa ni pocena, ne pa tako se pravi, so ljudje, ki bi to pripravljeni bili plačati za to ekskluzivo, pa da lahko povejo, da so bili tam. Ampak ne, če pa gledaš, če pa izviraš bolj iz tega, jaz sem prišel klele po eno doživetje, pa če se poj zdaj, ne vem, jaz, če bi šel pogledat, ne vem, te slike z teh potovanj, kva to vse slikaš, pa tam pa z motorjem pele 10 metrsko dilo na motorju pele, pa ima prešiča na koreti, pa veš, take fore. To je doživetje. Je to doživetje, tega kle ni. Razen če bo zdaj igrana, veš. Ja, sem tu brez vize poja, tu je brez vize. Zdaj pomislil, če bi ti tukaj v gorjah, da bi bil. Ja, da sem oklele zdaj nekaj pretvarjala. Ja, da pač ti bo tam kmeti hodili na nivo, sicer pa po stranski poti dam, ampak recimo. A veš, in mogoče moji otroci te Tajske ne bojo doživela. Oni še Slovenije te ne bojo doživeli, ne Tajske. Ja, veš, in mi tako po enem stranem temu pogledu mi malo žal, kako boš pa sploh... Sam vi ohranjate to s tem, s to pristnostjo, domačnosti in kulture pač ohranjate to, da bodo to še doživele prihodne generacije. To pa je poslanstvo. Zelo veliko. Če čisto za zaključek še, kakšna je tvoja vizija osebna? Osebna? Mislim, a imaš kakšne plane, načrte, kaj bi še rada dosegel? Ti si zdaj že ogromen dosegel v tej tvoji karieri, gostoljubja. Ja, tako. Malo se že lahko pohvalim. Si že kar modrec na tem področju. Ja, mislim tako, bom rekel, da se veliko še zmeraj učim. To je ta prvo, pač moraš biti malo skromen, navkljub temu, da si toliko let v hoteleriji, pač se še zmeraj na koncu pač učimo. Sploh pa enemu takemu projektu, kjer si pač, bom rekel, sam za vse, pa je res fajn, da imaš ekipo, se pravi, jaz moram kle res poudariti, da imam res ekipo, ki tudi sami, ki niso oni moji sodelavci, ampak mi skupaj gradimo to zgodbo. Jaz sem najbolj vesel, da mi en pride pa mi reče, ja, tole bi pa lahko takole delala. In to sem jaz, super, nekaj z nami smeje. Ker včasih pač ne moreš vse skozi razmišljati. In včasih kdo pride z eno tako idejo, je to res super. Da pač in taga delavca si lahko samo res najbolj vesel, da vidiš, ok, on hodi po bajti z odprtimi očmi in razmišlja, kaj bo za gosta naredil, kaj bo tako. Zdaj, ker je moja vizija mogoče z vidika tega hotela, je pač da to zgodbo, pač letos imamo itak nalogo, imamo že načrte, pač restauracijo še dvigant, da v bistvu restauracija zaživi, ker je pač odprta tudi za zunanje goste, ker enostavno sam s 15 sobam zelo težko, bom rekel, to delaš, in kle smo zelo dolg, pa še zdaj, bom rekel, koncept restauracije, ker tako, kot sem rekel, 15 sob je premalo, da je ena restauracija laufa, da bi ti samo z notranjimi gosti to vsak dan napolnil, boš zelo težko. In mi smo zdaj v bistvu prišli na en koncept, da bomo pač imeli dejansko dnevne menije. Vsak dan boš imel 5 hodni meni na izbiro, ki bo rotiral zdaj v nizki sezoni na 4 dni, potem pa na 6 dni. To je mogoče malo tako, zdaj kdo rekel, ja, se to je pa ko malce, malce je vsak dan, ampak ni to tako, vseeno bo pač naša kulinarika na višjem nivoju, ne ciljamo pa mi zdaj, da bi šli neke Michelinove zgodbe, pa to zaradi tega, ker enostavno to ni naša ideja. Mi smo pač klele, mi smo klele nekako še zmeraj, jaz tako rečem, mi smo kle kmetija, bili, in do neke mere pač bomo to tudi ostali, tako da pri nas bo dober za jest, ko bom rekel taka pristna slovenska hrana, ne bomo zdaj imeli kle golažov, pa ješprenov, pa to, ampak imamo pač veliko divjačine na meniju, ki je pač tradicionalna za ta okoliš, imamo jagenčka, imamo postrvi, imamo tudi kakšne morske ribe, vse se znajde, ampak je, bom rekel, priloge, sladice pa vse nekako odsevajo pač to okolje, juhe imamo, ne vem, zdaj bomo imeli pač, ne vem, če mažove juhe, pol bom, ne vem, pa smo že zanč imeli, ne vem, korenčkove juhe, nekaj tazga, kaj tukaj iz okoliša, nikoli ne bo to nek
high-end nivo, ker pač se tega ne želimo. In moram reči, da imamo v bistvu zelo dobre feedbacke, ker smo pač malo bolj enostavni. Ker za fine dining izkušnjo si ljudje redko privoščijo, mi imamo pa vse 4 dni pa pol povprečno dobo bivanja. In pri nas bi bilo fajn, če bi gostje vsaj 3-krat prišli jesti, v teh 4 pa pol dneve, recimo, 4 dnevih. In zato smo pač nekako dodelali ta koncept rotirajočih menijev, kjer ima pač sicer gost vsak dan na izbiro, eno hladno, 2 tople, 2 glavne, pa sladico. Plus, seveda, vegetarijanci, brezglutenci in vse te pač prehrambene pač posebnosti, ki jih gostje imamo. To imamo pač vedno neke backupe za te stvari, ampak ja, meni se vsak dan zamenja. Zjutraj na zajtrku lepo obesimo meni, to je danes mi paše, danes mi pa ne paše. Danes mi paše pa pica. Gremo pa na pico, ni problema. Pejte na pico. In tako nekako smo mi zdaj to zastavili, zaradi tega, da tudi, če bo kdo od zunaj prišel, in to se bo skozi spreminjalo. To se bo skozi spreminjalo. Se niso zdaj to, še zmeraj, kakšna jed, ki je bila, ne vem, zmeraj moraš gledati zaloge, pa to seveda matematika tudi mora biti tudi zadnja. Ampak nekako smo prišli do tega, da če hočemo pač te goste zadržati, da pač nekako to tako rotiramo. In zdaj smo začeli prodajati pol penzion, v nizki sezoni testno, in v visoki sezoni pa v bistvu tako, da imamo 3 dni minimum stay. Če hoče bukirati pol penzion, je pa 40 € na dan doplačila na osebo, za pol penzion. Spet. Lahko sam potrkam. Zdaj, upam, da bojo to zgodbo kupili, mi jo pač to komuniciramo. Da ste že začeli? Ja, seveda, da je pač to dnevni, 3-hodni meni, kjer imate pač na izbiro take pa take jedi. Zdaj je 2 sta rekla, da pa ne bi, ne vem, da sta 2-3 dni so jedli, potem ta 4. dan so pa rekli, ne, mi pa zdaj šla nekam drugam, lahko to v redu. Mi smo majhen sistem, mi smo fleksibilni, tole bomo dol vzeli, zdaj tako kupila eno buteljko, da nam stornirali. Pa tako. Pač, ko skomuniciraš to, ampak načeloma to se nam je zdaj mogoče 2-krat zgodilo. Se pravi, od lanskega leta do letos, da bi kdo rekel, lejte, ni nam ta vaša hrana, premalo je izbire, ni, zaradi tega, ker konec koncev včasih ti paše, da se tudi kdo namesto tebe odloči. A greš kdaj na dopust, pa greš vsak dan v restavracijo, pa meni, pa se ta 3 dan se že ne veš več, kva pije. Mislim, tako, ne vem, ne more biti vsak dan nek presežek ta večerja. Se mi zdi, da si pa tudi od teh odločitev malo utrujena. In je včasih čisto v redu, ali imaš na izbiro svino ali pa ribo. Pa rečeš, danes mi pa paše riba in se odločiš. Če ne moraš vse probati, smo le gorenci, moraš vse probati. Ja, mislim, moraš vse, pa sej boš. Ko vse probaš, si že sita. Ja, pa sej boš vse probal. Pač v 4 dneh, 5 dneh se ti bo ta meni že zrotiral, da boš pač nekako, to, pa pač, ker se mi zdi, da je pač tako z tega vidika, če imaš ti nek fokus, ne vem, sploh spet te aktivne počitnice, se ti mogoče v resnici s to prehrano niti ne da prav preveč. Ja, ker to sta res 2 različna koncepta. Kulinarika ali aktivne počitnice. To nekako ni kompatibilno, in mi smo pač tako naredili in sej pravim, zdaj to restauracijo pa vse moramo še, in zdaj sem ful vesel, ker v bistvu že zdaj, ko bi rekel, da je še vse nekako zaprt, že tudi zunanji gosti prihajajo, imamo pač spletno rezervacijo, narediš in pač dobiš mizo, prideš pač in se pustiš presenetiti. To je to. Super. Tako malo, kar pa rani rož. Greste v tej smeri. Nisem ampak ne bomo nikoli na ta nivo prišli, ker pač pri nas če si ga želiš. Ne, mi smo se tako odločili, da bo to pri nas enostavno in dobro domače. Oziroma na reklami imamo napisan domače, pristno, avtentično. To je reklama od restauracije, ki jo imamo. In na temu bomo kar nekako vztrajali, zaradi tega, ker se nam nekako s hotelom najbolj poklopa. Ker smo v bistvu edina restauracija klele,
Imamo sicer na Bledu tako ogromen konkurence, a ne, na Bledu je restauracij zdaj, ne vem, 30, ajde, če šteješ še te pizzerije, pa to vse nekih outletov, a ne, ker velikokrat se to zgodi, a ne. Tudi v Grand Hotelu Toplice, a ne, pač ljudje pridejo s škatlo, pizzerija, ta pa ta, a ne, pač danes mladim to paše, a ne, one dva sta prišla, ne vem, jaz jih predstavljam, one dva sta prišla, ne vem, da imata ta zadnje 3 dni svojih medenih tednov, sta rekla, zdaj greva pa klele res na bogato, ampak jaz bi pa pico danes. In kakšni starejši ljudje bi rekli, joj, tole pico, mislim, tole. Se tako je, mislim. Ta mladi pa pač, po domač povedan, ne je. Oni njemu pa paše pica in gre pač po pico in tam, one dva sta plačala 100 evrov na dan za sobo s pogledom na jezero in zdaj sta tam na balkonu in gledata na jezero in jeta to pico in nimajo top. Blaž, kaj bi še recimo povedal kot zaključno misel? Zdaj, zaključno misel lahko nekomu, ki se podaja v vode hotelirstva. S čim bi ga spodbudil? To je, mislim, jaz sem mogoče malo pristranski pri temu. Zdaj, da kjer ga prepričal s temu, ga bom težko. Ampak morate se zavedati, da je to res, da je to 24/7 posel, a ne. Se jaz verjamem, da vsak, jaz se tudi zdaj malo podajam v privatniške vode, pa tako, tudi turizem, da je itak pač kjerokoli zgodbo svojo boš šel pisati, je to pa 24/7. To si pač pa je vpet v to in to delaš, a ne. In zdaj, če imaš možnost, tako kot sem jaz pač mu klele priložnost, da sem tudi zelo veliko, bom rekel, sebe v ta produkt dal, pa da je bil ta produkt res tak, a ne, ki bi ga po eni strani tudi sam naredil. Jaz klele, če me vprašaš, kva bi spremenil, nič. Ampak to sem jaz imel srečo, da sem bil na pravem, da so bili lastniki, bom rekel, pripravljeni, da je bila njihova ideja, da smo se mi tako posinhronizirali in jaz sem res imel srečo, da smo pač lahko to zgodbo zapeljali tako, kot smo si vsi, ker pač mnenja so različna. Eni bi rekli, ne bi imeli tega, ne bi imeli. In zdaj, če se pač podajaš v turizem ali pa rečemo v hotelirstvo bolj natančno, je zelo fajn, da greš ta prvi kam se naučiti, tako, v prakso seveda, v prakso. Zato, da boš ti videl, kaj to pomeni delati v temu, kaj to pomeni biti lastnik tega. In kaj to pomeni, da če včasih prodaš večerjo za 50 evrov, še ne pomeni, da si zaslužil kaj. Ali pa sobo za 100 evrov. To je zelo pomembno. To, bom rekel, ljudje ful romantično dojemajo ta posel, ki mislijo, se gledam tam letale, so se tele apartmaje po 200 evrov na dan, Skozi denar. Skozi denar, zato ker za tebe kot posameznika je mogoče 200 evrov veliko. Sam, mi smo rabili, pa bom zdaj čez palce rekel, se niti ne vem, ampak mi smo rabili 2,5 milijona evrov investirati, da zdaj lahko sobe po 200, po 300, po 400 evrov na dan prodajo. To pa ljudje pa je kar malo, bomo, tako. To je tek na dolge proge. To je tako. To ne moreš zdaj reči, zdaj bom pa jaz klele se nekaj malo polotil, pa tako ne sploh. Naprimer pa hotel še manj, če bi pa šel v kakšno gostinstvo. Restauracije so pa sploh še toliko bolj specifične. Restauracija pa sploh rab leta, da ljudje to ozavestijo, da to dobi neko inercijo. In to, bom rekel, restauracijski posel je še bolj tak, bom rekel, na udaru. Še bolj moraš. Dobro, pa pustimo zdaj Bled. Mi imamo naše podjetje, ima restauracijo zraven Blejskega jezera, kle imamo mi pol je že narejenega. Ampak če bi pa ti rad, ne vem, neko visoko kulinariko, pa da boš ti nekaj imej sebe ustvaril. To je, sicer nisem ta prav naslov, ampak sej mislim, da Ana Roš, pa Štefelin, pa Jagodic, pa bom rekel, vsi teli, ne vem, Bratovša, oni so to cel življenje gradili. To je res, to, če ti danes všeč zelena, jutri pa plava, to pa ni zate. To pa ni zate. To je res tek na dolge proge. Je pa pač zelo fajen ta posel, ker se tudi posel se skozi spreminja. Posel se skozi spreminja in posel raste.
In stranke se spreminjajo, nasploh korona se mi zdi, da je bil nek tak presečen moment, ker se je vse nekako na glavo zasukalo, odnosi, rezervacije, bom rekel, dinamika dopustov, skupinska potovanja so čist šle ven, mislim čist, ne, ampak ja. In mogoče za vsega, ki se v to pač podaja, dajte si ta prvo zračunati, če boste kaj zaslužili, ker samo od ljubezni ne boste preživeli. Se to velja za vsako podjetništvo. Ja. Se pravi, velikrat je turizem, ljudje tako malo preveč romantično dojemajo. Ampak Evropa je le turistična destinacija, mislim, zelo prežita s turizmom. Zato, ker se ima neko zgodovino. In se pravi, zelo dinamična dejavnost. Pa delo z ljudmi. Ja, pa pomemben je, da si to ga označuje. Pa pomemben je pač, če boste neke svoje produkte, bom rekel, delali, kako boste drugačni, pa tako, se pravi, vse velike tega, pa bomo pa odprli hotel, pa v to pa je laufal, vse sem laufa, pol mu laufa, sam spet, a oni sploh kaj zaslužijo, ker to je klej linija zelo tanka. V turizmu vemo, da so marže tako, požreti velike investicije, ti moraš po običajno kreditu naprej vzeti, potem pa pač delati na tem, da ga boš odplačal. Jaz mislim, da moraš za to dejavnost, da moraš biti kar po duši. Ta prav. Moraš imeti v duši gostoljubje in ne iti v to samo zaradi finančnih. Zaradi finančnih ciljev, kar pa je večina, nažalost. Se pravi, mislim, itak, vsi jaz zmer rečem, noben ne dela za nasmeške, pač influencerji, za like. Za like, dobro, ampak oni kar dobro zaslužijo, ali pa za to po dopuste hodijo, pač tako, vsak ima neko svojo, ampak se mi zdi, da je pač kle v hotelirstvu, mislim, ta posel te bo preizkusil, tako. In jaz nekako še zmer najdem ljubezen v temu, meni je to fajn, jaz grem rad z ljudmi, pa včasih me malo zanese, pa malo podebatiramo, pa s kakšnimi gosti, pa dobimo tudi, ne vem, smo dobili ene goste, ki imata neko vilo tamle v Toskani, 5 zvezdic, to je tudi nek botičen 5-zvezdičen posestvo. Se si predstavljaš te, ki so ogromne toskanske vile, imata nekih 24 sob, pa tako, ampak one dva sta bila Rusa. Se pravi, Rus, ki je verjeten, kaj pa jaz vem, pač mogo je to Italijo, in tam sta začela, in one dva imata sicer, mislim, da eno Michelin zvezdico restauracijo, ampak mi smo se tako spoznala, one dva sta rekla, sva šla klele pogledat, ko greva zdaj enim kolegam v Dubrovnik, pa kakšen imate vi tale hotel, ful nam je bil všeč, tako malo drugačen, pa gor pa dol, pa res imate lepo, ampak mi smo se v sekundi smo bili tako na isti valovni, kva pa restauracija, kva pa delate to pa to, kva pa delate v nizki sezoni, kva delate, takoj, biznis, tako izzivi, in ona pa je rekla, gospa je v bistvu vodja hotela, mož ima druge posle, gospa je pa vodja, ampak skup delata, in je tako ona rekla, pa sej ne vem več, kva ne se že spomnim, da bi to mi malo napila, ali pa tako, pa rekla, in pa je pa povedala, je rekla, veste, mi doma zdaj to, mislim, da 6 let, da sta pred 6 leti odprla, in je rekla, veš, jaz sem to šla tako romantično, to zgodbo, ko bo to ta to, pa ko bojo lepe sobe, pa vse sem že videla, ko sva to vilo kupila, pa tako, Je rekla, sam zdaj pa vidim, garam, je rekla, fejst garam, ampak je rekla, garam zato, ker hočem, da je tako, kot sem si zamislila. Ker je ona hotela imeti ta nivo, pa Michelinovo zvezdico, pa to. In je rekla, garam, ampak je pa točen tako, kot sem si živi svoje sanje. Pa ni težko garati. Tako da ta je bil en tak zanimiv Ko bi lahko zaključila s tem, da preden se podate na to pot, vzemite Blaža za svojega mentorja. Lahko. In se oglasite pa njemu za 2-3 leta, tam oddelajte ta svoje, pol pa naprej. Lahko, z veseljem. Se pravim, to sva se tudi zadnjič pogovarjala. Jaz v bistvu od zaposlenih, fajn je, da znajo tuje jezike, če bi se kdo pri meni zaposlil,
fajn je, da znaš tuje jezike, v resnici pa vse, kar rabim, je samo tvojo voljo. Ker če imaš voljo, mi te bomo vse naučili. Ne? Pa, če boš imel voljo, se boš verjetno tudi veliko sam naučil, pa kaj boš videl. Pa tako. Je pa pač, da hotelirstvo panoga tisočih detajlov. Ne? In to pa je pripelje do neke vrhunske storitve. Ne? Kot je ta projekt. Ja. Hotel Julian Alps. In ti, če si motiviran zaposlena, ne? Boš te detajle opazil in jih boš pač znal prodati, in boš verjetno za to nagrajen. Ker jaz, na primer, vsakeč, ko pridem zjutraj, ne vem, ta prvi odprem, so kakšni novi komentarji, kaj so napisali. Najbolj sem jezen, če pride do komentar 10, pa nič ne napišejo. Tako, če pa kaj napišejo, pa poja, pa tudi če igrajo. Jaz to nikoli ne smeš jemati kot, eni tako, ja, pa kaj pa mi teži, pa tole mu spet ni bilo. Ja, lej, zato on tis pa ti, In to moraš zmer tako vzeti, in če si ti vsak, ki se na to pot podaja, je velikrat pač vprašanje, kako tega naslednjič ne bo. Neke stvari lahko popravimo, neke pa pač ne moramo. Če mi eden napiše, da imamo majhne sobe, Bog pomagaj. Ja. Najbolj me razjezi, ko mi eni napišejo, ja, hotel je ful daleč stran od Bleda. Vem, ampak... Se to je pisal. Ja, to znano dejstvo. Si bukiral, si videl, da mi nismo prvi red. In pa ti da 8. In pa si rečeš, ok, ampak jaz pač razpet. Ok, in jaz mu pač lepo napišem, da... Jaz direkt gostu napišem. Jaz mu napišem pač, prosim, da naslednjič, ko rezervirate, posvetite. Če vam je to pomembno, temu več časa posvetite. Če ti je pomemben, da je hotel bliz centra, pa valjda nauč na obvozenc bukiral. Če ti je to pomemben. Če ti je pa pomemben, da ima hudo poslo, pa lep razgled, pa ne vem, neke zgodbe, boš pa kle bukiral, pa soš pač peral, ali pa soš prehodil, ne vem. Ampak ja, to je spet tista, tist, ki je moraš vsak dan. In zdaj tega, jaz moram priznati, tega je bilo včasih veliko. V velikem hotelu je veliko več, bom rekel, nominalno nezadovoljnih gostov. Sej procentualno jih je isto, sam nominalno jih je več. In ga tam nek vodja, vsi po tep tolčajo. In misliš, da včasih se mi je zgodilo, da sem sam od hotela do hotela v Savi hodil, pa samo vsi, pa to ni v redu, pa to ni v redu, pa to ni v redu. Pa na koncu dneva narediš rezime, so bile pa 4 pritožbe, v bajti imamo pa 1000 ljudi. Ja. Kar ni nič. Ker ni nič, ja. To zanemarljivo. Zanemarljivo. Ja. Samo občutek imaš pa Marija, jaz bom kar odpovedal. Klele se ne da delati. Pa spet, spet zelo situacijske pritožbe. Ja, ne vem, na takar mi pozabil, ne vem, na takar mi nam je s Coca-Cola Zero prinesel in pol je pozabil. In, kar mislim tako, ok, ja, spoštujem, seveda, vzeto na znanje. Bomo imeli izobraževanje v Coca-Cola, ne vem, pa če rešiš situacijo, ampak ja, pač počrto, to se zgodi. Ja. In tudi, je to enkrat pač tvoj produkt, itak, da se moraš pač zavedati, da do tega bo prišlo, in pač to sprejeti in pač ne pozabiti, ampak za naprej prepričati. Če ne, te bo to skozi, ne smeš se preveč sekirati. Zdaj, koliko smo mi imeli gostov, že kle imamo ene, ki pač jim nekaj ni bilo všeč, pa malo, pa so že prišli nazaj. Mi smo pa zdaj prišli, zanj je bilo tako fajn, vse se da rešiti. To zgodbo, to zgodbo sem jo mogoče hotel povedati, s temi zvonovi cerkvenimi, če imam še čas. Ja, ko soda. Kako smo mi, pač zraven hotela je cerkev, in na začetku mi tako, joj, kva pa bo, in ta cerkev pač res vsake 15 minut ting, pa vsako uro ting, pa ob 7 zjutraj bima bom, in to je res tega, je kar velika, In na začetku smo imeli pač pritožbe na to, ja, cerkev, ne morem spati, tralala, in mi smo pa enostavno, ok, kako bomo mi zdaj to rešili, zdaj cerkev ne moremo, zdaj, cerkev je in bo, in je tudi del naše zgodbe. Ja. Ne bomo mi zdaj klele se nekaj pretvarjali, da cerkve ni in da smo ful jezni, ker je. Ni, cerkev je, tamle gor. In smo potem naredili tak majhen
tako majhno leseno dilco, kjer smo pač gor napisali, da je to pač del naše kulturne dediščine in da na vaseh v Alpah, v Julijskih Alpah je pač cerkev, ki tolče, ki pač zvoni. In to nas na kratko pač spomni na nek čas, ki v vas niso imeli ur in je pač samo cerkev diktirala tempo, kako so ljudje delali, kdaj so vstajali, kdaj so šli hmaš, kdaj je bila južna. In smo zraven dali čepke za ušesa in napisali, ampak vseeno pa želimo, da se ful dobro naspite. Se pravi, da so, da mi razumemo, ampak tudi vi nas morate razumeti. In zdaj to tam po Instagramu ljudje objavljajo, joj, pa tele čepke. Mi smo teh čepkov že toliko ponudili, da jaz sem jih ta prvi naročil 100 paketov, sem rekel, pa dobro, sej ne bo. In so je šlo takoj. Pač ja, ljudje to koristijo, ampak zdaj tudi zgodbo razumejo. In zdaj to objavljajo na Instagramu, ja, lej, koliko imajo fajn, tak majhen zvonček smo zraven dali, da je to pa zdaj neka zgodba. Pač spet neka zgodba, se pa že vsi, oj, pa te zgodbe, pa to je že vse tako monotono. Zakaj? Ja, ampak tu so take, tu so taki majhni insertki, ki pač te delajo drugačnega. Zelo izvirna rešitev, ja. Sem videl to. Ja, in to je res dobro, ja. In zdaj pač zdaj ljudje to objavljajo in so veseli in spijo. In se ne pritožujejo. Imajo nekaj za objavljati. Ja, in se ne pritožujejo. Ker doskrat dobiš request, please give me a quiet room. Ne sploh napišem. Pa jaz kar nič ne napišem, pa yes, your room is very quiet, pa bo že sama videla po zvonček. Pa daš čim bolj preč od cerkve. Ja, kaj pa ne naredim, nočeš pa gosta zgubiti, ker tudi taki, ki so mogoče napisali, da live quiet room, so pa bili zelo zadovoljni, ker to je najhuje to, da ga nekaj že vnaprej, da ga prestrašaš. Ja, veste, pri nas je pa cerkev zraven, Bog nadej. Koliko pa to čutiš, koliko je to v gostih, da ki prihajajo, da je noter ta neka mala, vznemirjenja, stresa, kam prihajajo. A bo tako, kot sem se zamislil, a ne bo tako, ker jaz imam tega problema pri sebi ful veliko. Ja. Zakaj? Se ne prepričaš dobro, sam rezerviraš. Se ne veš, saj pogledaš slike, ampak ne veš ti cele situacije. To je točno to s to cerkvijo. Ti ne veš, kakšna je res situacija tam. Tudi če ti vidiš sobe, pa vidiš wellness, pa ti slikce, pa prebereš vse komentarje. Ampak situacije pa ne vidiš, veš. Tako kot prvo, kmetire lahko zraven, ne vem, nekaj res ta hude štale, ki bo še mukalo se zraven. Zjutraj, Veš, ti situacije ne boš vedel. To meni, to kaj čutiš kot hotelier. Dobro, zdaj, dokler smo na Googlu še gradbiše, je tega vznemirjenja še malo velika, ker hotel je zdaj v bistvu odprt pol leta, in jaz ne vem zdaj kdaj sam, ampak enkrat vmes med gradnjo se je ta Street View se je pripeljal še, ki je bila še čist podrtija, medtem, ker ta ortofoto posnetki so pa še enkrat, ne vem, mislim, da je to bilo 2024, enkrat sred leta, ker je še vse razsuto. In jaz mislim, da naši gostje imajo majčkene te anksioznosti. Se pele Boklančko dol, kam zdaj gre. Ja, mislim, sploh, ker to on gleda, pa poje reče, ne, pa se vidim slike, pa to bote pomirni, pa seveda, mi smo v starem vaškem jedru, in tam so ceste grozne. Za enega, ki pač bo kiral nek 4-zvezdičen hotel, vsem tako malo pričakuješ, da se už takole lepo pripelo, pa se ne. Pa se ne, v ostri ovinki, tam na kmetija se malo podira, to je pač dovozna cesta. Ker prideš tja je hudo. Ja, ker prideš tja, so pa poj po mojem vsi ok, se je tako. In so poj, ker na recepcijo pridejo, so že pomirjeni, ampak jaz mislim, da tega ni veliko, čisto iskreno, zaradi tega, ker naši gostje se vsem se po moje večinoma kar poglobijo v to in tudi, bom rekel, malo s tem razlogom rezervirajo ta hotel. Da ni presenečen. Ker ti rezerviraš, ne vem, nek ogromen hotel, ti rečeš, ok, bazene ima, to ima, bife, Klepa ljudje iščejo bolj mogoče malo ta obdobje bivanja, a ima balkon, a je pogled na gore, take stvari nas včasih vprašajo, kaj se vidi, a imate, ne vem, a imate ležalnike, ki je pod kakšno hruško, pa take vprašanja smo že vse dobili tako, a se lahko mi to malo, a imate kakšen prostor za knjige brati, tako.
take stvari bolj sprašujejo. Ne? In jaz mislim, da unik pač te butične hotele bukirajo, že mal vejo, da mogoče kakšna stvar res ne bo tako, kot je v Falkensteinerju. Ker je pač to čist neka individualna zgodba. In ja, ok, mogoče imajo kakšne metulčke, ampak zaenkrat svojo oni lepo zletijo, pa dobimo dobre ocene. Pri tem orangu namestitve itak, če jih kje nimaš, jih tukaj nimaš. Ja. Ampak, kot če bi šla na 3-zvezdične hotele ali pa neke velike sisteme. Tam že soba, veš, katero v Ždobu, recimo. Ja, tam je od do pogled tam ne veš, tam je zelo loterija. Ja, prvi štuk, tretji štuk. Te butični hoteli se to precej gre tega preča. Ja, Klepr nas pač zelo dobro veš, tudi zato se nam je zdelo, da smo res imeli pač profi fotke, tudi rekel, to je tudi ena taka, ker smo mi renderje umaknili, pa ker smo mi dali ta prave fotke gor. To so rezervacije eksplodirale. To je res tako pomemben, da imaš ta material, ki je sicer, tudi fotograf je rekel, raj dajmo kakšno stvar manj, pa ga poje presenetimo gost. Ne vem, zdaj ne vidim, da bi, ne vem, rekel, a damo rože, a damo to, a damo klele tale za vodo, čajnik, pa to ne. Sicer ok, pa nas kdo vpraša, a je čajnik za vodo. Sicer mu v opisu piše, da je, ampak na sliki ga pa ni, In je on pa je rekel, lej, ne, kle smo se pogajali za te robce, pa ne damo robce, a še te milnike umaknili, pa tako, A brisače ja, brisače ne, ker po en stran, in jaz sem rekel, ne, dej ne malo bo, da je to malo življenja, v tem, on pa reče, ne, veš, a pa poj bojo 4 polštri na postelj, ko bo gost prišel, ali bo ta sam 2, a jih bo 6, In to so, bom rekel, take zelo pomembne vprašanja, da ti ne overpromisaš, poj pa gost razočaran. Rajmo majčkeno manj pokažeš, pa bo pol presenečen. In bom rekel, tele slike, smo poj, mislim, to je res v bistvu en znan Blejc, Jošt Gantar. On je to vse poslikal, in to je, mislim, to res prodaja. Da je na enakem nivoju kot hotel. Ja. To je pač res zelo pomembno, se vemo, pač vsi kupujemo z očmi in če tega nimaš, pač zato se res, to je res investicija, tle ne šparati, Če hočete, da imate hotel prodan, tle res ne šparati. Se strinjam. Super. To je to. Super. Še kakšno zaključno misel? Ja, pridem, da ne boš zdaj moram pa na šiht. Ja. Ma ne, se sva bila kar izčrpna, tako se mi zdi, da Gostoljubje so malo pokrila, kaj je prav, jaz mislim, da so poslušalci dobili občutek. Mislim, ta je zelo težka meja, Ja. Pardon, ja. Hostfulness sem razmišljal, Hrvati rečejo ugostiteljstvo. Mi rečemo gostoljubje. In je ta hostfulness, zanimiv izraz, ampak jaz sem pa tako rekel, v Savi tega nismo mogli, ali pa v velikem sistemu je to res težko pričati. To je težko, ker enostavno nimaš ljudi, nimaš kapacitete. Ena moja sodelavka je 4 leta delala v Kempinski. Ona ima res, Kempinski je ta stara dunajska šola, storitve res. Ona ima res v pogled v to, ker je delala 4 leta na Malti. In ona je tle veliko pripomogla k temu, da smo pač določene stvari pač res na nivo spravili, na taga, ki smo hoteli. Ampak še zmeraj, ko jaz sem pojno malo sprašal, sem rekel, daj mi povej, kako ste vi to handlali, kako ste vi handlali, da so rečemo v restauracijah vedeli, da je ta gost iz tega predsedniškega apartmaja. Ja, je rekla, mi smo delali pač background checke, za temi gosti, pa ko so eni prišli, rekla, moja naloga je bila, da sem jaz naredila dobesedno mini seminarsko od vsega gosta, kdo on je, te, ki so bili res, ki plačajo, ne vem, 2 jurja plus na dan, da vsi v hotelu vejo, kdo on je. Mi se temu lahko malo izognemo, zato ker smo mi vsi vse. Ja, ker ta insight dobite. In ga jaz vidim, soba 12, gospod ta pa ta, pač pri 15 sobah se to da, ampak da pa ti to upscalaš,
pa moraš imeti enega človeka, ki ti naredi mini seminarsko nalogo, pa potem sobarce obvesti, pa strežbo, pa bar, pa kuhno, pa tralala, ne, to je cel ustroj od zadaj, da ti v 5-star hotelu nekomu pričaraš, a ne, pa še ta izkušnja verjetno nikoli ne bo, ker je zbolel, pa ga je zamenjal, ta pa ni pogledal, a ne. Pa se je izgubila. Ja, pa se je izgubila, ne. Pa dobro, verjamem, da imajo tudi varovalke, a ne, glede na zgodovino Kempinski, a ne. Ampak tako, a ne, pri nas je pa to, bom rekel, tako zelo samo umevno. Ja, ne. In to je, bom rekel, ta prednost tega butičnega hotelirstva, ne. Kjer pač ti... Kjer lahko res pričaraš pravo gostoljubje. Ja, tudi rečemo, gostam se ful zdi, a ne, pač lastniki večkrat pridejo na zajtrk, pač pridejo na zajtrk, a ne, in oni pa, ja, pa tako, pa, aha, pa vi ste lastnik, pa jaz tako, ne, lastniki tamle sedijo, ja, wow, a to se jim tako zdi, kakor oni, a ne, ker to ni običajno, a ne. Ja, seveda ni. A ne, veliki hoteli nimajo lastnikov, mislim, lastniki so neki delničarji, a ne, kaj pa jaz vem, a ne, ni tako, da bi ti spoznal človeka, ki stoji od zadaj, in pojo oni so pač na zajtrku, ja, a ne, in pojo oni, ja, to so lastniki, pa tako malo gledajo, pa tako, pa noben nič ne upa reči, a ne, ampak tako se jim fajn zdi, a ne, to je tudi ena taka izkušnja, a ne, ki je drugje težko. Butična. Ja. Spet butična. Da, super, najlepša ti hvala. Ja, hvala vam. Ogromno zanimivega smo zvedeli. Upam, da je bila ta izkušnja. Tudi nekaj novega, nekaj pozitivnega zate. Ja, zelo. Vidim, da je kar veliko zapovedati. V bistvu. Jaz sem zelo malo tem odprl, tako da mi bi se lahko pogovarjala še par ur. Ja, jaz sem zelo, v bistvu ker sebi najbolj zameram je to, da nekako ne znam proslavljati. To pa mislim, da je kar tipična lastnost Slovencev. Ja, tako prav, a veš, nekaj narediš, nekaj tazga, a veš, tako, ali pa si del neke take zgodbe, a ne, pa sam gremo naprej. To je to. A veš, tako. Next, še eno, a ne. Ja, kao, ne, kaj za jutr, ne, kaj za jutr, koliko imamo fruštkov, ne, veš, tako, pol nimaš unga časa, da bi rekel, ok, dajmo se zdaj usest, pa klele, da je eno botelko na mizo, pa bomo rekli, lej, tole je dober, kva smo naredili, samo dihan, pa daj si... To bi prav načrtno bi prav načrtno bi mogel. Kaj bo zdaj ta teden proslavljal? Ja, no dobro, ajde, v Savi smo imeli te kolegije, a veš, v Savi smo imeli te kolegije, a veš. Pa ste lahko. Ja, pa smo ja, seveda, pač, če so bili dobri rezultati, a veš, tako, je bilo super, pa je bilo tudi del tega team buildinga, a veš. Klej pa skozi malo akcija, veš, klej pa, se pravim, lastniki so zelo, dajmo akcija, veš, tako ne znajo pri mir sedeti, oni morajo skozi, se je treba delati, telefoni, a veš, in ni tega, a ne, okej, pač, sam kaj ne narediti, tako je, a ne.